To je 117. zasedanje tajnega društva UFC. Mi smo še vedno Luka, Miha, Klino in Cank. Ta mladega Mihata so službene obveznosti pač oddalile od našega omizja. Je pa zato za njim še en prav poseben gost. Zdaj reše ga poznate kot Napolitana, ne? Kreativni direktor agencije Futura. Še malo starejši se ga spomnite mogoče kot voditelja kviza, ki je obetal, ampak so pač korporativne zadeve naredile svoje. Boštjan Napotnik. Napo. Po štarijah hodim. A pa ja. Kako sem to pozabil? Včer sem povedal. Jaz zmer jamram, da kaj pa kaj, ker se komu zamerimo, ne bomo smeli ti jesti več. Ne? Ja. Pozabil na ta glavno, na Konzum. Ne? Včer sem doma povedal, dragi, koga imam jaz za gosta in rekel, o, oh! Ono pa blog, Kruh in vino. Tudi to, absolutno. Potem se zdaj pozna. No. Ja. Pa tvoja žena drugače ne pozna nobenih naših gostov. Ja, ne, seveda nobenega ne pozna. Ja. Pa, to pa, si širta ciljno skupino. Ja, pa don si pižami iz rokava stresu ene 15 gostilen na Primorsko. To pa ja. To, na Primorskem jih laže stresaš 15, na Štajerskem, ne? To vredno bi tudi vi podprli. Ne? Ja, v Sežano smo šli vidno radi na gostovanje. Ja. Kje smo že nazadnje tam jedli? Nek kmečki turizem je bil, ne spomnim. Pač, ne, enkrat vedno smo li pri kaj mate. Enkrat smo li pri muhi. Mislim, to je, to je. Muha je tako tradicional. Mislim, da je neka 11. generacija, ta foter, ki zdaj to fure, je 11. generacija gostincev. Pa. Ki so v neprekinjenem nizu, ne vem, kdaj je zračun, 11 generacija. Se pravi, moramo navijati, da tabor obstane v ligi. Ja, mislim, da v Kran ne bi hodil. Ja, ali pa... Ne vem, no, neč osebnega, ampak pač Kras vse en malo bolj privlačen. Definitivno se moramo pol pomeniti za vse destinacije, kaj se priporoča. Ne? Kdaj pa kje? To je nekaj neizbežnega, sploh ko se gre kam na gostovanje na fuzbol. Ja, se je v bistvu, če bo tabor, pa še v bistvu Gorica... Pa da najdemo, bi so nešto izmeđo, ne? Pa že na poti. Mogoče bi moral imeti tako, veš, kaj imaš bikers welcome, bi mogel imeti še za... Football fans. Football fans welcome. Huligani welcome. Ja. Ne. Gastrohuligani. Jaz je gastrohuliganski vodnik. Ne? Hvala, končno pizde, ja. Da nekdo sprejel to skovanko. No, vse, ko smo glih pri ponudbi hrane na štadionih, prejle si razlagal svojo čudovito izkušnjo z Stožicami in Olimpijo, to je bilo na začetku Mandaričeve ere, ne? Uh-huh. 2015. Zdaj nekaj dosti drugače. Ja. Mislim, vse je dobro, hrana je pač en moment, ampak cel ta, mislim, pač fuzbal ali pa te, so spectator šport, ne, kjer je treba, jaz mislim, da je treba pač privabljati fene na različne načine. Ne. Eni hodijo zaradi fuzbala, eni hodijo zaradi navijanja, eni hodijo zato, ker nimajo se kam dati v nedelo popovdne, v nedelo zvečer. In pač jaz vidim to vsaj v mestih in ali pa tudi posod, kjer se fuzbol dogaja, kot nek happening, ne, kot nek način preživljanja prostega časa tudi s familijo. Ne, nedeljske popovdanske tekme, namest, da greš, ne vem, v Kolosej, ali pa da greš, ne vem, v živalski vrt in tako naprej, ali pa da pač mal verižiš, a ne, pač da peleš otroke, mulce tudi na fuzbol, zato ker jaz mislim, da to mal spada k splošni izobrazbi, a ne, hoditi na take evente in gledati. In to je pač tako kot kino, tako kot teater, tako kot razstave, tako kot zoji, tako kot potovanja, a ne, je treba. Jaz pač, ko grem kam na potovanje, grem ponovat gledati tri zadeve, če so v redu, pa če je dost sajta, tržnica Britov pa fuzbal, štadion ali pa tekmo neko športno in tako. V Pragi je bolj hokej kdaj, tamle v San Sebastianu je bil fuzbal, valjda pa še kje drgene. Sploh, če nabašeš na to, da se dogaja neka večja tekma, kjer vidiš to vrvenje, ta neke lokalni derbi ali pa take zadeve, to je neka posebna energija. Ne. Takrat si pol jaz malo rekel, mater, ne, v bistvu je bilo dobro biti v enem takem bolj fuzbalskem ali pa bolj športnem mestu, ker Ljubljana je tle kar zajebana, kar se tega tiče. Ne. Tle je ljubljanska publika športna, je po moje totalen bandwagon. Ko se Olimpija basket letos, no?
Razumeš? Klasičen primer. Ja, tam vmes, da je unga golemca na žen, to ne onrče. Ne, razumeš, zdaj pa, zdaj pa takoj, zdaj pa, ta, zdaj pa gremo, zdaj pa vsi se bomo pa za karte. Zdaj je pač treba biti tam, ne, veš, zdaj je to tako. Zdaj si pa moral biti tam, sem, zdaj pač ampak takoj, ko bo nek šejk v rezultatih, bo pa spet ja, in to je, jaz mislim, da je to glih zato, ker ni nekega dolgoročnega vzgajanja, ker ni nekih teh vrednot, da v bistvu ti pač, ne vem, klub je klub, za katerega navijaš in to je pač tako, kot v lajfu. Ti si kdaj dobre vole, kdaj si slabe vole, kdaj boljš performaš, kdaj slabš in tako naprej, ampak valjda ne odustaneš takoj, ne? A veš, in mislim, lej, ljudje navijajo za Arsenal še zmer, ne, klub. Ja, no, se pravam. Pač ja, da jaz mislim, hočem reči, pač, razumeš, ti pač ne neha se, ne vem, tvoje fenostvo, razen mogoče v Sloveniji, ali pa mogoče specifično še v Ljubljani, ne, a veš, z dobrimi rezultati, no. A lahko malo uložiš, a veš, tudi ta športniki ali pa performeri se futrajo tudi s tem, kar dobijo od folka, od publike. Kakorkoli obračaš. Ne? Pač, zajemno je, ja. Recimo, ko smo gledali po uni prvi karanteni, Nemška liga je prva, ki je takrat uletela na praznih štadionih špilat. Ne? Mislim, to je izgledalo res bedno, oprost. Ta Nemška liga pa je bil ta prva tekma, mislim, da je bil prav un porurski Schalke pa Borussia Dortmund, mislim, da je bil pač na sporedu te lige. Ma, to je izgledalo, k with all due respect, Svobodavič versus Ilirija. Ni fenov, ni šundra, ni... A veš, kva bo delo Diego Simeone na praznem štadionu? Komu bo on dirigiral, a veš, v zadnjih petih minutah? Komu bo... Na koga se bo drl? A veš, ti rabaš... Ja. Mislim, sploh ti športi so spectator sport, ne? Mi jih hodimo gledat. Ne? In mi dajemo ta vibe. Mi, v bistvu, gledalci na tribunah. Ne? In to se futra se, športniki se futrajo s tem, s to energijo, s temi ljudmi, ki so si vzeli, ne vem, 2 ure popovdne, da jih pridejo gledati. In jaz sem pripričan, da cenijo vsadga, ki gre v kiši, ki gre v mrazu, ki gre v teh debilnih razmerah novembrskih gledati pa to. Ne? Ali pa marčovskih. Ali pa marčovskih. Ne, ni lahko zmer biti suporter pa navijač, niso sam lepi cajti. Ja, predvsem slabi cajti so, vsaj po mojih izkušnjah. Ne, pa sej, recimo, ne vem, sej mislim, smo se že vsi za to mizo vozili v Kidričevo ali pa še kam dle. Pa je bila tekma novembra v, ne vem, v sredo 9 ali pa pol 9. Pa si se usedel v avto, pa si šel. Pa pizdi obe 2 uri ne, pa še nazaj grede. Pa je bila po moje tista pot domov, po moje ena najdaljših pač poti domov. Pa jaz enkrat se prav spomnim, dež je scal, mraz je bil, veter je pihal, sam čakal si pred zabokon sekme, ampak ker nekaj te pa žene. Temu se reče investicija v anekdote. Ne? Recimo, ja, mislim, lej, en band, ne? Zmer je boljši od band gledati v živo, na stage, v klub, da ga zavohaš, da ga začutiš, da ga vidiš, kako je. Mi smo se vozili v 90-ih na te reperske koncerte, Dunaj, Minhan, ne, po šihtu v avto, v Minhan, pogledati koncert, se odpeljati nazaj, zjutraj spet na šiht po parih urah. Ne. Ampak pazi, 20 let zatem je isti artist na Metelkovi, ne, pa pride 50 ljudi ali pa 70, ne, ker, ne, pa še meni se ni dal. Jaz sem šel to že v Minhen gledati zdavni. Ne bom, je še to videl, tekrat je bo treba videti. To. Ampak je drugačno, to uživo. Zato, ker si ti na štadionu, ne, ti si sam režiraš svoj pogled, ti si sam si delaš tekmo, ti si sam svoj režiser, sam svoj snemalc. Ne? Sam si, jaz sem bil, pač nisem hodil ful velik po tekmah, ampak zgodil se je, da sem točno videl Una Čimoviča v gol proti Ukrajini. Ne? Ja, sredine igrišča. In sem bil tam za ukrajinskim golom, sem stal, ne? Malo tako gor, zadi. A veš, videti to na televiziji je valjda super, ne? Ampak jaz imam ta vibe, če ti jaz povem, kako jaz vidim ta gol, ne? Mi smo tam stojimo in gledamo in ta, a je bil Šokovski, ali kva je bil ta golman ukrajinski, ne vem, kva je bil. Zdaj, on je šel to malo, je šel ven, v ta kot proti nam in je pač nabol to lopto, ki jo takoj dobi Mile. Zdaj, jaz imam feeling, da smo mi vsi rekli,
pizda, dej užgi, ne, ker smo videli, kje je golman in da on je dobil tam žogo. Jaz mislim, da smo mi njemu sporočili, to morate mogoče ga njega vprašati, če so te pogovarjali za Čimovičem, ali smo mu mi rekli, dej užgi. In on je napalil in zdaj ta žoga je šla v slow motion v moji glavi. Ta lopta je letela, mislim, da je šla v glavo, je letela tako cef in zdaj un Ukrajinc je najprej tako, ampak a veš, to jaz zdaj gledam vse enkrat. Bližnjo kamero, oddaljeno kamero, to je vse človekovo oko, je vsega sposobno. Meni se je zdel, da je on najprej tako kao lagano bo on prošetal, ker je itak bincno žoga, zelo delč, ne, da bo šel lagano proti golu, pol je pa videl, da smo mi, Ačimovič, rekli užgi in da je on res užgal in je on rekel, fak, zdaj moram pa jaz leteti. Ampak je tudi on v slow motion šel v moji glavi, proti golu tako, in jaz sem izračunal vse te tangente, kako bo to preletel in to. In pol, stari, ki je to preletel noter, naslednja stvar, en pjan dolenc visi men okol vratu, me objema, mi zvono cvička s to sapo, sopiha, tako. Nikol ga nisem prej, ne vem, kdo je, to, ampak razumeš, to je en moment, na televiziji bi to bilo ok, pizda, jaz bi sedel na kauču, bi bil full happy in tako, ampak pizda, če si pa tam, ne, ko se take stvari zgodijo, je pa to in večkrat, ko si na tekmah, več takih nenavadnih, zanimivih štori se ti pač lahko zgodi, v katerih pol propoveduješ, ne. Zato je to investicija v anekdote. Vsi te road tripi, vse to, ko se vi pelete skup, ko se v avtih zajebavate, džokate, ko vse pumpe poznate od gore do dole, ko poznate tudi one like, ko pridejo tam sedeti v Radomlah, v Kopru in tako na tribune. Ko ste v bistvu vsi isti tribe, ampak pač mal z različnimi barvami, različne barve imate v srcu. Ja, sem tega je na žalost premal pri nas. Ne? Če bi bilo mačken več tega, tok, da bi bilo na vsaki tekmi 2 do 5 tisoč ljudi, ne. To ni zdaj ni to neka ekstra publika za fuzbal, ampak že to bi dal, recimo. Jaz si bil so v gliho čeri, ki smo igrali z Muro, prav jaz pa Cank sva si tako rekla, pizdejo, tako se pa. Tako pa, kada smo na fuzbal. Ja, tako pa pač zgleda tako v neki resni šunda. Državi, tako pač navijanje, z ene strani navijanje, z druge strani, no ben, recimo tudi v bistvu navijaške skupine, ne. Ne žalijo en drugih, ne. Veš, kaj mislim. Pol na konc. Ja, dobro, pustimo tist, kar je bilo, ampak ni niti v njih nekih parol brezveznih. Vsak ne vija za pa svoje, vsak svoje ne vija in pač gremo. Ne. In valjda se tudi, če bi bilo na vsaki tekmi vsaj tako, kot je bilo včeraj, ne, pol bi tudi pač igralci več dal od sebe. Jaz pač čist verjamem, da pač prideš na ta, na stožice, pa je na stožicah pa 400-500 ljudi, itak, da ni tega drajva. Včeri pa, ne vem, včeri dober, razen, bom rekel, nekateri. Samo igre, ne? Ampak se mi zdi, da če bi bilo vsako, pač deset, isto, kar na pač koncertu, ne. Ja, jaz sem, tako, prav tak, kako lahko navijači naredijo tekmo, je, v Pragi je obstaja vršovitski derbi, ne, Vršovice je en del Prage, kjer so doma, kjer Slavija doma, kjer je seveda večji klub in bolj slaven in z boljšimi rezultati in je tudi Bohemians tam doma, ne, Vršovice derbi, stadion je Doliček, je stadion od Bohemiansov. Bohemians ima kenguruje v grbu, to je neka zgodba, mislim, da je bil klub ustanovljen 1903 in... Zgodba je, ko so šli oni na turnejo v Avstralijo. Ja, pa so dobili kenguruje za daril, ki so ga dali neki v praški živalski vrn, skratka ne vem, pač Kengi je tam, ki ne veš točno zakaj, Bohemians, si valjda predstavljaš neki bolj bohemski ali pa Bohemian Rhapsody ali ne vem kaj. Skratka, jaz sem bil glih tam, enkrat za prvomajski in je bil ta Vršovice derbi. Ta stadion Doliček je nič od vse, nič od niča, ne, to je tam med bloki nekje noter, ta glavna tribuna za domače navijače je še nekak, une slavijine modele stisnejo tam v en ozek pašček med cesto in to, ampak propisna je to tekma s helikopteri, z robokopi, vse. Jaz sem mislil, da bo to bolj tako, ne, parek v rohliku, pa pivo, pa malo žvečmo, pa gledamo, pa to, ne, tako zares, tuf. In pred začetkom tekme v bistvu kratka lutkovna predstava ultrasov Bohemiansov, ne, ki je lutka, tak 5-metrski kenguru,
tako praskače in neka belo-rdeča tvorba, ki je reprezentala Slavijo, in ta kenguru pride in razploza uno rdečo-belo, ne vem, to razpade, vse oni vaperi tam. Pol med tekmo pa uni Slaviji in liki kar naenkrat neki cef, nenadoma se pokrijajo z neko rdečo, tako, nenadoma cela rdeča tvorba to rata, vsi so pokriti s to neko rdečo rečijo in pol začne nekaj in to nekaj zavalovi in pol neki čaf in pol neke rakete pa pizdijo ven iz une rdeče zadeve nekaj in tako. Tekma 0-0, brez veze, res slab fuzbal, no? ampak za gledalca doživetje, pa ej, te, otroka moje dva, to sta sam gledala, vse skup, helikopteri, robokopi, tam sedimo, na tej tribuni so si skos, čeprav je bila kauza domače, so si skos, ker to so sosedje, razumeš, v tem, un je mesar, un v pubu dela, una je frizerka, un ima nekaj druzga prca, kva pa ti tle delaš, ti pa je pa na uno stran, ne, a veš, kva ti zaslavijo zdaj tle, tle smo mi, tak, skratka, tok nečesa, ko gledaš okrog enih čustev, emocij, ni treba, da je to mega štadion, ni treba, da je to mega fuzbal. Ne? Je pa fajn, če so ljudje, ki so radi tam. Čutijo to. Ja. Si, pogledal sem tale doleček na hitar in res sred kvarta, ki se zgleda po eni strani, ki je niže legaški angleški štadion. Ja, mislim, da to oni ne vem, ali enkrat so bili v nekih kvalifikacijah za ta evropsko in niso smeli sploh tam igrati, ampak so igrali na Slavijinem štadionu. Te tekme, ne, ampak so ga pol nekako preuredili, pa nekaj toliko povečali, da mislim, da je zdaj ima spet to neko UEFA licenco, da bodo lahko tudi to igrali, če še kdaj pridejo kaj gor. Oni se tam svalkajo v te angleški ligi okoli 10. mesta, ponovat se mi zdi. Bohemians. Tudi to daje nek nabojne, da je pač, ne vem, tudi Bežigrad je recimo sred kvarta. Ne? Ja. Stožice so srednji česa. Ja. Bloki so nekje blizne. A, bloki so kvart, ne, zdaj, če ja, tako rečeš. So, pa žale imaš na drugi strani. Mogoče pa Dead Souls. Mogoče urban, če kaj je bolj urbano kot to, ne? Ja. Ne, ja. Ampak tukaj je res to srednja... Med življenjem in smrtjo. Olimpija, smeri. Pa Petr Božič, ki gleda na trening center. Ja. To je okay, posrečena fora bila. Ja. Ampak ne, tukaj je res sred dogajanje. Ne mora zgrešiti tega štadiona zgleda, pa če hodeš po tem v kvart. To je pač ne. Ja. Del tega kvarta. Zato mora biti tudi del nekega vsakdanjega utripa. Ne, absolutno. In tam so, da se razumemo, hot dogi, papirčki, pa merč. To se je vse dogajalo pred tekmo, napolno prodajalo, tudi ko sprašal brez zastavci, jih pač tam, pa šale, pa to, to so ti vse, ne, si hitro dobil, si se hitro prejemo, da si se melting in with the locals, ne. Ja, zdaj to, ne, pri nas je to nekaj cajta kar v redu laufal pri Olimpije imela što, što cuno vedno, kadar je bil recimo David Taskov, ki je še furu maki. Si zaslušal to, definitivno. Ja, ne, takrat se je res trudil, se je prodajal, se je ponujal. Prej pa načel kaj. Ne, prej pa ne vem, kje neinsumljivi ljudje so bili tam v klubu. Ne, zdaj recimo je pa, pač prinašale to, kje ne izgube, vse so repo, prideš na štadion, nikjer nič, ne, še per kumi dobiš, ne. Fanshop Maždrga sem imel v Vogalu, ja. Tam pred Dragonsi skoraj. Mislim, jaz sem malo marketinger, ne. No, sej to baš, sem hotel, ja. Ja, mislim, te klubi ali pa reprezentanti, seveda je zdaj težko, ko govorimo o specifiki Slovencev, da so sam takrat nekaj on top, ne, a razumeš, takrat pa tudi sponzori pridajo, ne, pa Union naredi pol piksne, na katerih piše Zlatko, Cime ali ne vem kaj, nekaj, zkrat, takrat sponzori dobijo neke ideje, kaj bi zdaj počel, ne. Ampak če rečemo zdaj, če gremo na ta klubski nivo, klubi kot, in klubi so pač brandi, a ne, brandi, ki imajo, oni imajo že bazo followerjev, ki so njihovi feni, oni imajo že ambasadorje, oni imajo te, ki jih vsak brand, ki na nov pride, rab te early adopters, nekoga, ki bo fan, ne, ki bo ki srcem, ki sledi, ki, razumeš, ki bo kupil, ne vem, prvih 1000 pisov mrča, ne vem. Ne začenjajo z nule, ne. Predvsem na robe, jaz mislim, da na robe mislijo, da so to ljudje brez znarja, ne, pač, ne. Isto, kot za gaming industrijo mislijo, da to neki mulci mozolosti igrajo. Ne, pač, veš, recimo gaming, ta elektronski gaming, e-sporti imajo več gledalcev, kot vsi tradicionalni športi skupi. In keša gre $300 milijard na let, gre v gaming.
In to plačajo fotri, ki hodijo v službo, ki so stari 35 let, ki so programerji, ki so razvijalci, ki so doktori, ki so arhitekti, ki so, ne vem, kar kol. In navijači, vi ste tlele, mislim, ne, noben ni loser. Ne? Mislim, vi si lahko kupite limited edition, dres, frajerski, šlafrok, Olimpija, ki bi bil iz ful mehkega kašmirja, ne vem kva, zmišljujem si. Hočem reči, da klubi imajo že neko osnovo, na kateri bi lahko začeli denar delati in razvijati brand. Mora imeti pa, če hoče, mora pa imeti neko filozofijo, ne, kakšen so oni klub, kakšen smo zdaj mi klub, a smo mi klub, ki, ja, smo mi klub, ki, ne vem, smo ljubljanski klub, ki, ne vem, targetiramo ljubljančane, ali tako recimo v Italiji je to dosti pošlihtano, ne, Juve je klub, ki je vse italijanski, a ne, v Torinu je Torino ta klub, ki je za lokalce, a ne, tam Inter pa Milan ima sta tudi svoje filozofije, pa imajo malo ločene med sabo. Ampak ti moš imeti pač strategijo, kaj hočeš biti. A ne, ali Maribor zdaj štajerski klub, ali mariborski klub. Ne? Pa pol tudi kake navijače hočeš imeti. Ampak ta filozofija je pol tudi, kakšne igralce imaš ti. Ali jih delaš, ali jih razvijaš, pa jih pol prodajaš, ali kupuješ une, ki bodo prišli malo se pokazati v penzijo, ali bildaš iz akademije gor, a ne, tako kaj je, ne vem, pač Interblok probaval neki, pa je pol tudi vse šlo, ker se nekomu ni dal čakati, ker moraš pa čakati. To se pa ne zgodi zdaj v enem letu, ne. Yes. A veš, tudi Mandarič, pač kaj je bilo pol, a veš, mislim, to je bilo pa res pol, je bilo pa že smešan, ne, ker, mislim, kakor je bilo pač ali žalostno ali pa smešan, v vsakem primeru za solze, a ne, to ker so si res uni modeli treneri, ker nisi več sploh jih znal šteti. Kdo so. In pol na vzven, zdaj kot gledalca, kot potencialnega navijača, kot potencialnega suporterja, je to men stari klub, ki ne ve, kaj hoče. Ja. Ne? Ja, kaj je to men message? Ne veš, pizda, un razumeš. Pride, najavimo ga zmer z velikimi besedami, to je člo, ok, ful sem vesel, da sem tukaj, ne, poljubi grb in tako na tiskovki in tako. Izda dvakrat zmaga, enkrat neodločeno, pa pa zgubi proti, ne vem, Maribor, ali pa zgubi proti Aluminiju, ne vem, proti nekomu, paf, adio, ne, to ni, to se ni, valjda se ni zgodilo nič v petih tednih. Ker se ne more. Ne? Ja, itak, ja. Ja, in to projeciraš v bistvu na javnost in javnost to moče kupovati. Da ni gledalcev, pa da ni publike, pa da ni tega, ni. To ne zdrži. A veš, jaz tle spoštujem to, kar dela pač Telemach, ne? Da pač, ne vem, so se lotili tega projekta, da pač prenašajo slovensko ligo, vlagajo v to kar nekaj denarja, ne? Pač in zdaj, kad ti pogledaš slovensko ligo na televiziji, pač se meni, kot nekomu takmu gledalcu, se mi zdi, da je propisno pokrita, ne? Da je v bistvu medijsko boljš pokrita kot, a se to nekaj vidim zdaj, nekaj z... Ne, edini... I back to differ. Ne, v bistvu edini pač problem je tukaj, da, pokritost, da je Telemach omejen za zaradi nekih drugih igr. Hočem reči, to bi se spodobilo, da dela nacionalna televizija, ne? Tako, ker je to pač slovenska liga in tako. Ampak, a veš, nacionalki se to ne splača, a Telemachu se to splača. Zakaj? Zato, ker Telemach lovi naročnike na kanale svoje. Plus, da je v bistvu prisoten v celi regiji in še ostalim trgom, pa mislim, se kaže te tekme. Ne? Tukaj mi je tudi ena, jaz sem dost v Kopru spolah za vikende in tam je zmeri, tega še nisem opazil v Ljubljani, tam zmeri reče na tekmi, da s karto imate, ne vem, 15-20% pripusta ob nakupu telefona, paketa, v Telemachu, karkoli, ne. V Ljubljani se mi zdi, da nisem še enkrat slišal tega. Ne? Mislim, da je bila na Muri prvič, da je bila neka aktivacija pred tribunami. Ja. Prvič, po Telemachu. In zdaj, seveda, zdaj klub rab pa, vsak brand rab pa neke zvezdnike. Ne? Nekoga, ki vleče. Ne? V NBA-u itak vidiš, da so cele franšize narejene zmer na enem, ki je pač superstar. Po možnosti mu pol pač še dodajajo enega ali pa dva zraven, zato da bolj zihar grejo dlje v končnicah in tako. In tle se mi pa zdi, da je pa to malo slabo, ne, da mi zdaj ne vemo, slišaš Nik Kapun, ampak jaz ne vem, kako on zgleda. Pa bi moral vedeti, ne vem, na plakatih bi moral biti, na troli bi moral biti, ne vem kje, ali pa kdo ja, drug. Tle se mi zdi, da pri nas imaš mogoče včasih v bistvu občutek, da upravi ali polesniki, da hoče biti zvezdniki, ne, da pač, da so v bistvu bolj
godi po ja, ali pa ne, njihove poteze. Ali pa, ja, ja, ja. Drugač konkretno nikapu nije na teh džambotih od Telemaha za prvo ligo. Ne. Spet smo pol pri padanju pri osnovah, o čemer smo tudi, že prej tudi malo govorili, ne, da je v dresu, na kjerem je generalni sponzor, ki je vmes prekinil pogodbo. Oziroma, ki je pogodbo že pred tem fotografiranjem. Pa, to je absurd je še ta, ne, da ta generalni sponzor je leto in pol, to vem pač iz nekih zanesljivih verov, želel najti sogovornika v klubu, s katerim bi se pogovoril o podaljšanju in okrepitvi sodelovanja. Ne. Pa okay. Da enako tudi recimo Pivovarne Union, da išče sogovornike, da bi oni bi kaj naredili. Ne. Seveda, zato ker vem, da njim je od športov je fuzbal. Njim... Če komada z nizozemske pride, je pol... Ja, mislim pa tudi so sponzori nogometne zveze oziroma seveda. Partneri in tako naprej, skratka fuzbal jih zanima. Pa ljubljanski brend so, ne, zdaj, kje se te piks ne filajo, nam je v bistvu na koncu vse en zmaj je gor, rdeče je, mislim, ok. ne, close enough. Ja, close enough, ne, komplementarno kontrasten. Ne. Tako da... Mislim, se tudi ta, recimo, lapsu z adresom od Kapija, se ni prvo, ki si mi je leto zgodil. Ne. Pač ti si vedel, da na prvi uradni tekmi tega sponzora ne bo več gor. Ne. Mislim, ja, to je že... to še kupil, Paul? A mogoče kot rariteto. Ja. Zadnji dresi. V bistvu, no, se tle pa pridemo spet do mrča, ne, ker se je pa Slovenija vrstila v košarki na olimpijske igre. Ne. Dres pač Luke Dončiča. Dres Luke Dončiča, oziroma mrč Luke Dončiča, overall, majce, dresi, vse. To že po letov naprej je v bistvu, kontejnere je v bistvu drugi zdanske. Najbolj pač prodajan v celem NBA. Zdaj niso, ni tukaj točni širka, ampak lani je samo Nike, ko je odplačil pač vse igralce, ligo, je dal čizga pač 5,5 milijard v žep. No, zveza ni bila pač sposobna da dresa ven, do v bistvu prve uradne tekme, do prve tekme na olimpijskih, pa še tam so dali ven nekih 400 ali 500 dresov. Tako, odkjer je tretjino Donke San kupil zase in zaključ. Pač največja, bistvu, jaz mislim, da bolj bistvu redkega dresa v NBA-ju ni. Kot dres... Dončiča slovensko reprezentacijo. Ja, na olimpijskih igrah, ja. Ker bo verjetno samo enkrat igral. Ja. In če v temu ti ne vidiš neki, kar bo rešil tvoj budžet zveze, zagotovi si, zgrdiš si sam uno bajto, kjer je sam. Pa se pa sam zapri, no, jaz ne vem, kaj bi rekel drugega. A so tam bili neki izgovori o tem, kdo ima pravico? Adidas, Nike, to je. Ja, pa to, pa mislim, je. Pol je vam prišlo neuradno, ne, da je kukar Nike ni pustil pač prodaje, ker je kao Nike z Dončičem in pač bla, bla, bla. In pol Adidas kao ni hotel, da ne bomo mi tržali. Pač nekoga, ki je na Nike-u je model. Ja, medtem, ko je Nike veselo prodajal majice s Hardnom, ki je pač Adidas atlet in on ima pa generalno z NBA-em. Govorili se je celo, da v ozadju, da je bil že sklenen na pol dogovor z Nike-om oziroma z Jordanom, ki je pač osebni sponzor od Lukata, in da pol oni niso hoteli naročiti, ali Adidas ni hotel narediti, v glavnem pač, mislim, tukaj tri kontejnere ladijske polne dresov ti naročiš pol leta prej. Seveda. Mislim, najboljše Nike po trolu na konc, ne, ker je v bistvu Luka to zdaj šli pa robe, pač propelu v Tokijo, se pravi Nike opreme vse in je imel olimpijski komite, pa je pa celo jebo, da je dobil še pač dve sobe tam tri sobe v tej olimpijski vasi, da so vse to spravili. Pol, ko so že v bistvu razstavljali vsem igralcem, vsem, ki so bili tam v vseh športih, da so rabo še v bistvu pač tri sobe in potem je bil Nike iz svojega žepa je pač skeširil še najem pač treh sob, da so to robo dal noter. Tako je v Trstu kavbojke včasih. Veš, vsi leti nad magazini Giovanni so bili zato, da so se kavbojke skladičile, ker je cela juga prišla po super rifle in po karere. Ne. Tragedija tukaj glede Donkete še tane. Tudi, ko sem bil v Dallasu pa pol po TV gledaš, Američani, ki kupujejo fake drese z eBay ali AliExpressa, Slovenija, ki vidiš, da ni ta prav. Ne? Ja, ampak pa če je neki tajci zdaj zaslužijo. Krati pa v fanshopu v dvorani, imaš pa dres Deutschland, Novicki, ja. Pa je od Pika bil, recimo, ja. Ni bil. Ja. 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 Pa folk tam je, itak je Amerika, itak veš, da se znajo ta biznis iti. Absolutno. Šefica mrče, res šefica,
ki bi sam nekdo rabil poklicati, pa reči, ej, aloh. Ja, samo veš, tako je nekaj pis osnovne zadeve, pa dej prodaj, tudi če jih nima, sam prodaj. No. Lej, jaz delam na, še zmer malo na e-rešu, ne, pač e-reš, ne, je pač začel zdaj ta nek mrč, pa je, ni zdaj mrč nič posebenega, šalce za kofe, štufi, športni. Sem dubil, ko sem bil gost, ne, ja, lepo. Veš, pač te neke zadeve, ki so, a veš, se ni vse zdaj pač, da je to dres, pa original, pa nekaj, ampak tle se pač, mislim, in to je treba, škorcem, utrokom, ne, pač to potala, to oni so tle doma, oni, mislim, to je, a veš, se, ni, oni lahko v glavi zdaj razumeš, ne vem, Mbappeja, Sanja, pa ne vem koga, ne, Halanda in tako naprej, ampak živi pa tukaj, v šolo hod tukaj, on rab tudi lokalne junake, lokalne frajerje, ne, ki jih vidi, tudi vsi tam mali, ki fuzbol trenirajo pa tako naprej, pač malo gledajo te, ki so malo starejši, ki so malo boljši, a ne, meni je bilo pač, recimo v mojem otroštvu, tam je bil nogometni klub Elkroj Mozirje, ne? In to je, no, vsake 3 leta se je tako zgodilo, da je Olimpija na kakšnih pripravah prišla ke. Ne? Enkrat sem gledal Olimpijo v Črni na Koroškem, ko sem bil pri stari mami na počitnicah, ne? Kaj je bilo NK Peca versus NK Olimpija, ne? In enkrat je bilo NK Elkroj versus NK Olimpija. Ne? To je cela dolina, je letela tam na kup gledati pač to, ne? Se ljudje rabijo, da se jim nekaj zgodi v lajfu, sploh zdaj, ko smo 2 leti ždeli not v teh čumnatah in tako naprej. Ne? Je pa res, da je to malo, da mogoč malo na to vpliva ta overload tega fuzbala, ne, na teh športnih kanalih. Ne? Ker zdaj pa res lahko vse zgledaš, tam in je vse udobno. Te malo mine ne bi hodil, kaj, ne? Ne bi šel, zdaj lej, zunije, dež, pa mraz, pa to, a bi šel jaz, ne, se lahko na televiziji gledam. Ja, sem, mogoče bi tukaj mogel prodajati kot pač, vse se bo zdaj fusišal na robe, kot prvinski fuzbal, ne? Ker, kaj gledaš ti te Premier lige, pa Nemško ligo, pa Ligo prvakov. Ne, ampak to... Basic instinct. Ja, ampak to je pač brez veze. Ampak cel mindset je v tej državi drugačen. Ne, recimo, jaz sem bral, kaj Hamburger Sportsverein obnavljal svoj stadion, oni so bili takrat v drugi ligi, ne, v nemški. In zdaj ta VIP krog, ne, v Sloveniji je pač tako, ti v VIP krog prideš, ker te nekdo povabi, da si prišel v VIP krog, pa to, ne. Tam se VIP pač plača. Tam se plača in plača se bajni cash za to, da firma dobi VIP ložo. Zakaj? Zato, ker ko bo tekma, bodo VIP lože polne very important peoples. In te very important peoples se pol med sabo malo menijo, kako bodo biznisirale. Če ti hočeš videti, ne vem, modela, ki, ne vem, ima ta hud dealership od Mercedesa, ker bi ti z njim nekaj biznisiral, kje boš tega tipa srečil? Ja, takrat, kjer so vsi bajo ti takrat v nedeljo ali pa kaj tekma, so vsi v VIP ringu in ti pač plačaš za to, da prideš v VIP ring, ker si plačal access do teh ljudi. Pri nas si pa full happy folk, ki pride v VIP ring na zaston. Ne bo šli malo tam, le, pirčki so zaston, pa tako naprej. Pizda, veš. U jezeršek. Ja, le, kako si se pofuril tam noter. Ampak to ljudje z narjem. Ja. Ker rečem, če obrnem stvar na restaurant biznis, ko je teden restauracij, ne, ki je namenjen, da ljudje, ki recimo mladi ali pa tako, ki nimajo še toliko keša, da pridajo pa probajo nek ta experience tam, ja, kdo so? Pač ljudje, ki imajo denar, se ta prvi zašopajo, da bodo prišli prišpala. Zato, ka... kuponko kri vsega. Ja, mislim, a veš, daj, če imaš denar, bod frajer, pa put your money where your mouth is, a veš, pet pa ti pokaš, jaz sem frajer, ker sem plačal za to, da sem prišel v VIP ložo Jurija za tekmo. Ne, ne da sem, poznam unga, ki poznam unga in to in sem jaz zdaj prišel za ston, sem noter in to je zdaj, kao si zdaj frajer. Smo res kontra našteljeni. Kdo je že objavil račun, kdo je šel Kanji Rošo ja, kosilo? Ja, ta Roškar. Ja. In se je ful zgražil model, lej, na spletni strani ti piše, koliko to košta, a veš, to je pač ena najboljših restauracij na svetu, zdaj, če ti je pač predrago, pa pač, ne vem, mislim, se lahko greš, v še zmer dobro restauracijo za manj denarja. No, bi šel v Polonko, pa bi cnej skos pršel, če bi rabil. Ne, samo v Sloveniji je to, da si nekoga poznaš, pa da si se všunil nekam ful cenjeno, no, a veš, ja, tudi recimo... Bom zrihtil, ne? Čist malo sam, nočem preveč drezati o to, ampak cepljenje, ne? Če je bilo cepljenje pri nas samo za elite, bi se vsi hvalili, kako jim je nekdo zrihtil, in bili tako vsi precepljeni, ne? Recimo, ne? A veš, isto je kle, ne? Kle, založil, jaz nisem do Jurija, a pa nisem, ne vem... Se to se je zgodilo, ker je bila Planica, ne, razumeš, Tanja ja, Fajon je tam v Planici in on jo, priskletnica, ne, ja. A veš,
mislim, pač... Pa politiki na kjerem koli športnem dogodku. Absolutno. Mislim, Borut Pahor, kako maha zastava na tem stari, to je, razumeš, to je za... Ne? Ampak polke je treba, pa, ampak to so recimo odločevalci, ne? Simona Kustec, pač ona se šla slikat kje v Tokijo in tako naprej. Ja. A ti si zdaj na neki poziciji, kjer lahko v tem športu nekaj spremeniš. Ne? In da potem, kad ti rečeš, tudi ta mali ne smejo trenirati, ne bo treningov, nič se ne smeje dogajati nekaj in to, pa hodeš pa kje in na podelitve športnika leta in vzameš, ne vem kaj, zlati znak olimpijskega komiteja za to, ker kafur mislim, lej, to, a veš, meni pač to tudi ljudi ni nič sram. Ja. Ne? Veš, da imaš ti ful denarja, pa ful nekega powerja in pol, ne vem. Ja, se to da ljudi ni sram, se mi zdi, je pač to, kar to civilizacijo pripeljal sem, kjer je. Ne? Ker te ljudi, ki odločajo in ki to vodijo, so brez sramu. Ja. Čist popolnoma. Mislim, vse brez sramu so tudi te barcelonski liki, se to se dogaja sam tle, razumeš, da ti Eintracht, Frankfurt nabije na oni povratni tekmi, ne vem, da ti sfurajo noter. Ne, sem te švabi so lepo, še pol se ful dobro imeli v barci, ful so, mislim, oni so jim pač karte tam prodajali, halo, ne? Mislim, to je za tak klub ali pa za kuler se ali pa za, ne vem, če so to socijo ti te lastniki letnih kart to prodajali, pač razumeš, ko evidentiraš te ljudi, bi moš pač po moje reči, ti ne dobiš več drug let tega. Ja, sem po mojem tukaj v klubu samo, da pač vsako leto dvigne to ceno teh nekih, po moje, teh letnih kart gor. Mi smo uspeli ceno karte dvigen za 20%, mi smo prodali so število kart kot lani. To ne, je to, oni imate po moje letne zašibane, kakor jaz razumem, itak tam moraš med rezidenco ja, ampak, nekje v Barceloni, ampak da do teh kart prideš. Se mi zdi, da v teh top klubih tudi, ko je bila debata o pač Superligi, to po moje njim je šport tako, tam ena peta briga. Poslovne operacije. Sploh Barcelona je tragičen primer tega, kako ti prideš od kluba, ki je res simbol, ne samo mesta, ne samo te regije, ampak prav simbol nečesa, nekega upora, neke svobode, ne, neoborožena vojska Katalonije, ki predstavlja bolj ali manj vse ljudi na tem svetu, ki jih je kdo zajebil, kdaj, od palestincev do kurdov, ne, to so predstavljali nekoč, ne. Danes predstavljajo pa fucking business. Kdaj se je to začel, ne? Začel se je takrat, ko so UNICEF logo, ki so ga imeli, ne, kar je bil men kot tržniku, a ne, pač genialen move, ti imaš tvoj Barcelona šrt in kol ni imel sponzorja, ne, spredi. Prvič, ki ga je imel, je bil UNICEF in ni UNICEF dal denarja za to, da je gor, ampak je Barcelona uložila v UNICEF toliko in toliko denarja in v neke šole. Verjetno so bili tudi kakšni interesi, kaj bo tudi šlo. Kontrasponzorstvo, ne. To je razmišljene meske un klub. Ne? A veš, da pol pride lik pa reče Qatar Foundation je tudi humanitarna organizacija, ne? Pa bomo imeli mi Qatar Foundation, to še zmer ni commercial. Ja, imaš un drevo pa Qatar Foundation koliko? En let, pa imaš pa že Qatar Airways. A ne? Pa si pa že... A veš, in je konc. Ne? Ti, ko sem jaz prej govoril o tej strategiji ali pa kaj klub hoče biti, ne? Ti lahko nekaj bildaš 100 let. Pol pa z enim glupim movom v enem letu posereš se na vse to. In pol ti ljudje ne verjamejo več. Ne? A ti še verjameš slogan v Meske un klub? Ne. Jaz Messi klub zdaj lahko rečeš. Ne? Pač Messi v smislu. In to pač to s tem Eintrachtom in tako. Veš, na koncu rečeš, ej, še lastnim navijačem dol visi za to, kar se tam dogaja. Ne? Ja, se recimo pa Španija je drugače izredno dober primer, kako je družba in politika in vse to popolnoma prepleten s fuzbalom in da te klubi res predstavljajo svojo... Mislim, tudi svojo, te novinari in tako, pač to, če ste zadnjo to zgodbo brali o Valenciji, ne, in o predsednik Valencije je pač, kaj je že tale? Kitajcel neki, ja. Ja, no, ampak pač ta igralc njihov, ne vem, kjer je že bil, a je Parejo, ne? To pa ne. Skratka, en igralc hoče jeti in on je rekel, lej, ne boš šel,
če boš pa šel, če boš pa hotel jet, bom pa 100 tisoč evrov, da plačam vse novinarje, da te sesujejo. Ne? In to je prišlo iz nekih njegovih telefonskih. Ali to je tako, ki je hotel v Bars, ali to je tako, ki je bilo že kao zmenen z Barso. To, zdaj, pa, nekaj, to ja, se zdaj pač nekaj dogaja. Ja, bila je, v bistvu neka zgodba. Skratka, ta zlizanost. Ne? Tudi jaz pač Barcelono malo bolj spremljam, ker že od Stojčkova naprej, ne, mi je to malo pri srcu. Ne? In smo imeli pač zdaj seveda ta zlata leta, a ne, pa zdaj pač malo manj, ampak tam je res to, da te cajtangi in to so, to, mislim, to je zlizan do nemoglosti, ne, kaj kdo piše in koga kdo hoče sfurati, ne, zato ne, zadnji Guardiola tudi zato, ne, spakiral pa šel, ne, ker s temi... On je bil preprosto preveč doma tam, ne, preveč je bil... direkt ja, pa tam lahko spol nekdo, ne, mi smo vsi, ki smo gledali to od zuni, smo rekli, valjda, le, kako je to, to je pravli, zato lahko še traja, ne, razumeš, misliš, imaš tam un midfield poštiman, Čavi in Jesta, Busquets, ne, imaš unga Laporto, ki je fajn predsednik, imaš Guardiola, imaš Mesija, ne, pač res je tako zdel, tam, ampak to so že neki liki tam, ki tingi dongi, dingi dongi, ne, dajmo mi to malo vzdrmat, ker bi mi neki tudi tle, kaj imeli, ne, pa vse je to mediteran, roseli, pripizdili, pa imajo neke dile, Shady, z Nike-jem v Braziliji, pa un. A že pa se ti tam pojavijo neki igravci, ki ti rečeš, Neymarja. Kdo si ti? Kdo je bil un lik? Kaj tam neki liki? Un Douglas, ali kaj je bil nek tip, ki je prišel v nekem paketu z ne vem kom, pač iz, ki noben sploh ni vedel. Ej, unu, ga, ja. Veš, in oni imajo res ta history, tudi vse te hlebe, pa unga te neke igravce, ki so tako nahajpani in pridajo nekaj in to. Ker pol kar... Kjer je bil Žumbek tudi nek pizdo Ukrajinca, kva je bil? Čigrinski. A Čigrinski to. Ja, tega on so... On je igral, on je igral nekaj. Ja, ampak tega so tudi, za kadeno misija prišli. Ja. Drugače v Valenciji je bilo pa prezident v Valenciji Anil Murti, pa Soler. Soler. Njihova igralca. Da, da, da. Pol je Pep šel v bistvu šel večji sespol medijski, ne? Gor ja. Je pa tudi posebna štorija. A v Minkeno. A ja, sredi so oni še najprej minkšo. Vmesto šel Bayern, ja. To je pa v Šlihtan, ne? To je drugo. Razen Levadovski zdaj se ne strinja, če zdaj to vse po Šlihtan. Ma dost. No, ampak, če se vrnemo malo k tem marketinškim in tako zadevam, pač jaz mislim, da se da iz vsake zadeve lahko narediš brand, ampak ti moraš, recimo, brand, blagovna znamka, mars kdo zdaj misli, aha, cena, ne bomo zdaj govorili, koliko je nekaj vreden, pa koliko nekaj stane. Ni, na konc, po vseh meritvah, po vseh raziskavah, ki jih delaš, na koncu se odločaš na čustvih. Ne? Ti, če ti je en, če ti všeč Seat, ali pa Volkswagen, ali pa neki, ne? Ti boš pol najdu razloge racionalne, zakaj bi imel Volkswagen. Ampak najprej ti mora biti Volkswagen cool. Ker če ti ni, ti je pač cool nekaj drugega, ti je cool Renault, ti je cool Nissan, ali pa v Supergah, ne? Ali si Nike guy, ali si Adidas guy, ne? Ali pa Puma guy, ali pa si Šareni guy. Ampak najprej te pritegne, brand, pritegne te neki, ki se ti pokonektaš. Ne? Zakaj si navijač Olimpije? Pač ne vem, Olimpija ti je, neki ti pomen. Mislim, velik ti pomen, ker se velik s tem ukvarjaš. Ne? In ta čustva ljudi je treba potegniti tam noter, za šport pa fuzbol so pa emotions, ne? In to je idealno za ta brand graditi na dolgi rok, treba je biti pa potrpežljiv, treba je delati in da se tudi v Sloveniji in tudi z ne mega vložki, sploh zdaj, ko so družabna omrežja in so podcasti in niso vse zadeve tako zelo drage, ni treba, da greš na televizijo, ni treba imeti mega plakatov in tako naprej. Ljudi lahko zdaj dosežeš na cenejše načine bolj, ampak moraš vedeti, kaj hočeš narediti čez en let, čez pet let, čez 10 let. In pol tik, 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 mrdati step by step. Ne? Tudi en ključnih problemov pri nas, pa že dolgoročno razmišljanje, kaj še lepo delovanje. Ne? Če se že vodstvo mladinske šole, ki bi mogli biti eno temeljev kluba, se menja na pol leta, ker pomeni, da se cela filozofija zamenja. Ne? Pa prej si omenil Arsenal, zdaj se malo vračam. Jaz sem ta prvo tekmo sem spremljal še pred Vengerjem, ampak pol, ko je prišel on, je v njej so pač nek, en tak etos je bil tam, en tak feeling, en tak Don Quixotovski boj v bistvu. Ne sem, da bomo zmagovali, ampak bomo to delali na jebeno lep način. Ne? In ne bomo kupili za vas znar, ki ga imamo. Bomo otroke ugrabili z Barsem, ampak v redu, nima veze, Seske je bil kralj. Ja. Cela ta štimunga je bila revolucija nogometna, sprememba ne, od prehrane do vsega živega in tisko enkrat pride in pa se nekakr poistovetaš v bistvu s temi vrednotami,
vrednotami v narekovaju, ker ipak je to pač korporacija na koncu. Ampak si ti usedel v srce in enostavno ja. Ne možeš zbežati pol več temu. Ne? Lej, šport pa reality show so še zadnje zadeve, ki jih hočemo gledati v real time. Ne? A veš, ti lo gledaš serije, gledaš na zamik, poročila, whatever, to, ne, gledaš kadarkoli na tej televiziji, nelinearni in tako naprej. Fuzbal Ligo prvakov hočeš gledati takrat, ko je. A še pol gledu, zjutri, dopoldne, na repeat, brez veze, ko veš že skor. Ne? Takrat, ko se dogaja, to je čar, to je, a veš, to je zadnji branik, to je na tem, kar mora pač šport delati, ne, mislim, zakaj je to še zmer, a veš, pač ta, mislim, da ljudje ostajajo, ne vem, pizda, zdaj ob dveh po noč. Ja. Jaz sem obljubil si, da ni šanse, ni variante, sem, ja. Sem to zgodil, mislim, da sem se samo ja, za zbudil. Pa za Super Bowl jih ostane pač tok in tok, ja, a veš. Tudi, da reklame mislim, gledajo. Ja, valjda, reklame ja. Pa kar je vmes, ne, se oni malo vmes zaletijo z unimi čeladami in tako. Mal jajco meta, ki je vmes, pa to. A veš, tle je res čustven potencial, tle se pol dogajajo zgodbe in teh zgod, ti ne moš napisati teh scenarijev, ti ne moš napisati scenarije Bayern, Manchester United, finale Lige prvakov, un Bayern, a ne, pizda, imaš un, še kvot od Garyja Linekerja, a ne, igrajo 90 minut, 11 jih je, ja. Na konc zmer zmagajo Nemci, a pizda, ne, ne, a veš, tf, ne, tudi tega Reala Madrida letos, mislim, da oni so trikrat isto, veš, trikrat so bili na 3-0 tam, in se pojav Benzema, mislim, in potem se gre, in potem če loti obrv dvigne, in potem veš, da bo jeba, ne. Puf, in potem nekje pada. Tam je ratel tudi en kup anekdot, ne, sploh uni jih maja, ki so šli prehiter ven iz stadiona. Ja, ampak prav im je, lej. Ja, evo, dobro, so, v Feniksu so tudi ful ven hodili včeraj, ne, pa tako, ne. Ampak, a veš, to so zmer, mislim, pa te zgodbe, David premaga Goljata in tako naprej. Tam v Svetem pismu to bereš, ok, rečeš super, uno fračko prijel, pa je zabrisal the best. Martin Krpan premaga Brdavsa, ok, lalala. Ne? A veš, to, tle se ti pa take zgodbe, ne, ampak ne zgodijo se zmer, ne? Ampak ko se pa zgodijo, je pa unforgettable. Ne? Ja, se to je ta moč fuzbala, ki je neverjetna in tudi presega v bistvu šport. Recimo ena anekdota, jaz sem zdaj pišem kolumno, našo nasledno in sem naletel na eno čudovito zgodbo baskovsko iz decembra 1976, Franko je že umrl, ampak diktatura je še vedno bila. Free press še ni bil, fašizem je bil še vedno zelo, zelo in power. Ne? In je bil baskovski derbi v San Sebastianu, Sociedad Athletic Bilbao in takrat je bila baskovska zastava prepovedana. Ne? Se pravi, že samo to, da si jo imel, je pomenil zapor. Ne? Ampak oni so se zmenili, da zdaj, ker Franko umrl, pa ker nekak stvari dobro kažejo, dajmo mi narediti eno javno gesto. Ne? In so pač se zmenili med sabo, da bojo oboji skupi, se pravi, da ni noben en sam posameznik kriv, ampak pač kapetana sta držala to zastavo in so prišli na igrišče z to prepovedano zastavo, dvigneno gor in pa so jo podložili tako nasred na ta center circle, in je cel stadion najprej sploh ni vedel, kaj bi in kaj... Ne, in... Kdo bo šel zdaj v zapor? In tle, mislim, da so sploh se šil to zastavo, da jo je sploh nekdo dubu, da jo je sploh nekdo not v štadion prešvercu, ne? Ja. Ker so jih preiskali, predno so šli not, so pač policija preiskala igravce. Ne? Ja. Ne zato, ker bi vedel, ampak pač to je bil postopek, ne? Ja. Ker je bil pač diktatura. In da so oni pač... In potem... Dva meseca kasnej, ne, zaradi te geste se je pač sprožila javna debata o tem, ne, da zdaj, ko je pač nimamo več kao diktature, ne, čeprav je še vedno bila, da je pač treba in legalizirati to zastavo in so jo. Ne, januarja 77 je pa dejansko so dosegli, da baskovska zastava ni bila več prepovedana. Ne. Je pa zanimivo, da ta tekma... takrat ni bilo pa še svobodnega tiska, tako da noben ni poročal o tem. Ne? Se je pa vsem zelo hitro razvedelo, da je bila baskovska zastava ne, ta, ja. Na štadionu. Ne? To so te stvari, ki pač razni Benzemaji in te falangistične pičke pač ne morajo. Ne, a veš, tudi ne? Zdaj še zmer je problem, da imaš ti finale španskega pokala, se reče, kje se bo igral. Ne? Igral se bo, ne vem, v Madridu, na Vandi ali pa na Santiago Bernabeu, ne vem, tam bo kralj prišel in tako. In zmer je pizdarje, če so Bilbao pa Barcelona tam noter. Ne? Razumem, šli bodo Katalonci in Baski 50-50 na štadion sred Madrida. In potem bodo tam še par ur in tako naprej. Ne? Ne? Pa, ne, mi ne bi imeli te tekme. Kdo je bo zdaj, kdo bi zdaj to prevzel? In potem se tam pojavil nekaj, ne vem kaj, Valencije, Sevilije. Da, mislim, da leto wow. Se je bila v Sevilije.
Leto so imeli Angleži, ja. Dva dni nazaj so imeli, kot, kot to zdaj snimamo, štalo, ne? So mediji pisali po tem. Liverpool-Chelsea finale FA pokala. Ja. Liverpoolovi navijači so gladko zbujali in princa Williama, ki je predsednik FA-ja, in celotno himno. Ne? Ja. Ampak to je v srednjih teh londonskih medijih je to glavna novica bila. Ja. Ampak noben ne poskuša tega razumeti. Ne? Pač kako kle v, okay, v Španiji bilo, če se vda čist drugače, če je diktatura pa to, ampak vse, ne, to so pač te neke zgodbe, ja, zadi, ki moraš, skozi katere moraš potem razumeti ja. Nogomet. Ne. Ne si vidiš, ali ta politika, ne, če se spomnim, gremo pa zdaj na Hrvaško, ne, kako so oni travcev Hakl Krojc, malo pokosili enkrat, ne, a veš, pa Splitu, oni, pa, pa k Albanci pošljajo dron z albansko zastavo v srbski štadion in tako. A veš, to so, mislim, res je, a veš, to je spektakl, to ljudje gledajo, to je, to, in, in prej si omenil pač te cajtenke, ki jih ni bilo, jaz se spomnim pač iz, v mojih letih fotorje kupoval sportske novosti, ne, pa Mladen Delič je bil komentator moje mladosti, pa tako, mislim, a veš, ta, gledam zdaj to ekipo, k, s temi clickbait naslovi, ki jih vidim tam na Facebooku, razumeš, to je, to je, red, to je res, res slabo. No? Ja. Mislim, to je res slabo. Je, in, in je, je otročje, je slabo napisan, ni, ni inteligence, ni duhovitosti. Ni, ni česar, ni. Bilo so duhoviti sami se. Ja, ja to, to, mislim, to, to. Sej, mogoče to, ker sem mogoče preveč v en, en svoj bubble zapeti in tako. Ja, ne vem. Ja. Ker sem, bubble, kaj, stari, je to cool. Oh, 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 pa edini so, ne. Ja. In te, pa se sportske novosti so le tudi edine, po moje. Ajde, mogoče so še kakšni imeli športne, so imeli športne od... strani na vseh cajtingih, ampak tako, edini sportski, sportski cajting, vsaj v Sloveniji je bil na prodaj, so le sportske novosti. Ja, v, sem se vzdrževali nek nivone, pač tisti. Te headline, jaz sem zmer po vsakem, ko so bili te svetovno prvenstvo, finale in tako, jaz sem šel prav zjutri, kaj bo, kakšni bodo headline v sportskih novostih, ker je bilo res, mislim, to so li res headline, tako, marketinško gledam ali pa copywritersko, ne, mislim, domiselno, duhovito, zabavno, besedne igre so bile noter, res. Žmohne. Ja, mislim, žmohne je tipa, a veš, zdaj pa, če pa to zdaj rečeš, recimo, veš, jaz pa probam malo, kdaj recimo reči, koga navdušet, ki ni tak športni navdušenc, ne. A veš, moja žena, ne, pač ona ful bere, ampak to šport res ne, ne. Zakaj, zakaj izmer šport, ne, zakaj znanost nima takih prispevkov po dnevniku, ki ti ima šport, ne. In tako sem rekel, le, ok, pač ne vem, zakaj to tako je, ne. A veš, in poli daš od Marjana Rožanca za prebrat, ki je bil veliki futbalski fan in tako, in, in je to ok. In je daš tudi še od Pikalo ta prebrat, ta Matjaž Pikalo. Pisatelj slovenski, tako, ja. Tako, ta nek modri E, pa on je pol še o svojem futbalskem romanju na Euro in tako naprej tudi napisal en roman. In to so, in predvsem Rožanc, no in tako, to so zadeve, ki so fajn napisane in so dobre. Tudi Vitomil Zupan je bil veliki športni navdušenc, boksar predvsem, ja. In, in, in tako. A veš, pol, in, in kva ne zdaj pokažem, da je navdušen, ne? Aj pokažem ekipo iz zunimi naslovi. Ona bo rekla, to je pač za... za ona bo sam rekla, točno to, kar ti rečem. To sam budale pratijo. In pa jaz rečem, pa, jaz nisem budala, pa, pa to pratim. Ne? Skratka, imajo mediji, vsak, ki ima, ki ima javno besedo, ki, ima, ki pride do nje, ima, Berenbach je ustanovitelj tega net, Futura DDB, ko sem jaz, je Berenbach je eden od teh treh Amerov, ki so to agencijo pač gor postavili, on je rekel pač za marketing in tako, ampak vsak, ki ima priložnost neki na glas povedati ali pa neki, ima šanso, da zadevo narediš lep, lepo, stajliš, skratka, da z njo prispevaš k temu, da, da je okolje boljše, ali pa se odločiš, da ti je vse en, pa da boš to razplozil. A ne, in isto velja tudi za, za, za te športni novinari ali pa komentatorji in tako, oni imajo priložnost, da, da iz tega športa, ki ga pokrivajo, ki ga spremljajo, da ga z nekim navdušenjem, strastjo, z nekim, ne vem, zanimivim, duhovitim jezikom, razmišljanjem, približajo ljudem in jih navdušijo, da je to neka stvar, ki, ki ima, ki, ki je plemenita, ki ima... a veš, ki, ki privlači, ne vem, zanimive, duhovite, razgledane ljudi, a ne, da ni to, ni to za glupake. In
In to velja tudi seveda za komentatorja. Veš, če ti pomisliš v srednje šole in tak primer, ti imaš neka stvar, prideš iz osnovne šole, greš na neko srednjo šolo, ene stvari te malo bolj zanima, drugo manj. Če imaš ti enega dobrega profoksa za en predmet v srednji šoli, ki te napali, ki vidiš, da je on noter, da ga drajva in to, on te potegne in začne tebe to zanimati in marsikomu se v srednji šoli glih zaradi enih takih profoksov zatvista in grejo pol nekaj drugega študirati. Kar prej so mislili, ali pa niti sploh niso mislili. Ne? In isto je to, če ti klikaš po kanalih in slišiš komentatorja, ki špona, ki ima energijo, ki zna nekaj povedati, ki pade not, ne? Ki ima nek besedni zaklad, nabor besed in to. Jaz rad poslušam, ne? Po teh kanalih. Tudi kdaj kakšno uno azerbajdžansko ali pa ne vem kva ligo in tako naprej. Občudujem te fante, veš, ti moraš zdaj gledati to neko igro. Za njih je to drill, je trening, verjetno upajo in čakajo, da bodo enkrat, ne vem, Lukača skinuli dol ali kogarkoli bo pač treba skinuti, da bodo komentirali ta velike tekme, te, ki jih vsi gledamo. Ne? Tako da to je neka odgovornost, po moje, tudi na teh ljudeh, ne vem, koliko so plačani, ne vem, v kakšnih razmerah delajo in tako naprej, ampak domnevam pa, da jih zanima ta fuzbol, če ga hoče komentirati. Zanima jih fuzbol, zanima jih mediji. Sam doskrat pač ne slišaš pol tega pešna, pa strasti, pa tega. Overall, recimo, se mi zdi, da se zelo dober je naredil Urban Lovrenčič, ne? Za to skijanje, ne? Okay. Kakorkoli, da imamo mi moško skijanje, je kar slabo, ampak ej, kaj gledaš un Kitzbühel, pa kaj gledaš un Wengren, Lauberhorn, Smuk in tako, to je odkomentirano, da te pač potegne v naracijo neke zgodbe, ti to gledaš, je ok, ne, pove, kva bo zdaj, tako, pogledaš, tudi če ne veš, kdo so te. Ja, mislim, da pa nemo se ful pozna, v bistvu komentira tam, ali pač komentira iz studija. Absolutno. Ker se mi zdi, da komentira tam, se res, pa res je oli na tem smučanju. Ja, in drugo je ta, sta Kovšca in Hvastja za kolesarstvo, ne? Ja, ta Tour de France, to ker to je treba 3 ure, one dva tam mlatita. Ne? Ja. A veš, Marjan Fortin pa Primož Čerin je, mislim, da bila prejšnja ta neka naveza, je bilo bolj boring. Ne? Tle je res, Pa to je bilo pred tem hajpom Rogliča in Pogačarja, je že to v Slovenija ta tur dela. Ne? Pa tudi, ker bil slovenski tur, mislim. Pa. Ja, veš, je to zanimiv in se iz tega nekaj naučiš in te to pač pol malo potegne in tako. Skratka, nekaj, kar se zdi, da je delč, pa da je dolgočasno, je ob primerni medijski predstavitvi lahko zelo zanimiv, pa zelo dobro. Ne? Se tudi curling gledamo na teh olimpijskih igrah, pa je bizaren. Ne? Se, ena takih stvari, ki se pozna, ne, pa se verjetno tudi komentatorji tega zavedajo, recimo Miran Ališič, ne, ko je še komentiral Formula 1. Takrat je bilo tudi, ne, najbi, kolikor vem, bilo takrat, da on ni želel podaljšati, tudi zaradi tega, ker mu niso mogli obljubiti, da bo on tja šel lahko na dirko. Ja. Ne. On pa je frazraven. Ja, ne, mislim, definitivno se po mojem poznanje dobiš tudi, bo rekel, informacije, ja. Veš, tudi, ke, ne vem, ke je tam vrhovnik, pa zdaj, ja. Karkoli si, ja, veš, do mislilo o smučanju, ne, jebi ga, dobiš neke informacije iz pač v bistvu terena. Ti lahko potegneš različne zgodbe ven, jaz formulo zdaj ne vem, sploh ne vem, na katerem kanalu je. Ja, na tistem, itak... ki ga ne moreš videti. Ja, vreten, ja. No, verjetno, pač ok, pa itak bi zaspal, tudi če bi bilo, bi pač zakinkal tam, ker pač veš, da une kroge furajo in tako. In vzanč pač slučajno kliknem na Netflixu ta Formula 1, ne, četrto sezono, pač to, kar je bilo zdaj naskrat nekaj in to. Jaz zdaj to gledam, razumeš, in to, tam so neke zgodbe, ki jih drugače ne, a veš, ja, zgodba, ja. Da se 11. pa 12. se nabijata za eno točko, ker ena točka lahko pomeni ful denarja za naslednjo sezono to, oni naredijo dramo iz unih dveh, ki jih ti nikoli ne vidiš tam na koncu, kad drajvata, ja. Pa unga Japončka vmes, razumeš, ko misliš Japonček, oni so vsi zenovski poduholni, viš, unga no, Tomalka, prdi na tiskovkah, ne, da je predolgo v Angliji, ja, se pozna. Ja, ja, ja. Veš, ti lahko zgodbo, če si dober, če digaš, ne, če si tam, ti lahko zgodbe najdeš, ne, in jih poveš ven. Tako da tle so, a veš, pa ni treba, da so to drage zgodbe. Jaz sem enkrat zapomnil, Igor Bergant, ki je športni novinar, ki je bil čist na začetku, mislim, da so one dva z Ališičem dosti en za drugim prišla še iz te novinarske šole na TV Slovenija, ne. Navadna športna poročila v soboto zvečer po dnevniku
In on zadnja novička in reče pač neki tam tam, ena fuzbal tekma je bila, tam tam, prosti strel, tf, in on ustav sliko, preden žoga gre, ne, v gol in reče, zdaj pa, ha, a je bil gol ali ne, pogledajte si naše druga športna poročila, ne, po drugem dnevniku, ko bomo to pač pokazali, ne. To je bilo pred seveda tem, se da, to, pred tem časi in to, in mi smo to bili na enem žuru, to gledamo in pol, da fuck, razumeš, smo si tam naštimali alarmčke, ali smo pol požurni, da smo šli pol pogledati, ali je to bil gol, ali ni bil. Simple, simple fora, ni draga, koncept, ni nekaj, ampak moraš pa to delati rad, pa moraš razmišljati ja. Malo, kako bi nekaj drugač naredil, ne sem floskolo ponavljati. Ne. Razumeš, teh smo se res že naposlušali, no, kdor ne da dobi, tekmo se igra zadnje, žoga okrogla. Žoga je okrogla. Pa Branko Zupan, ja. Ki se lom stabelcev. Ja. Tradicionalno. Pa to, lej, mislim, zdaj on je pač človek, ki je trener, ki pač pride iz tega foha in tako. Njega mora novinar pelati, novinar ja. Ga mora, če pač on ne zna nekaj drugega, ne ga pele na ja, pa ne. Ampak pa vodi ga ti. Vse v bistvu glih, zdaj sem poslušal en podcast, v bistvu NFL-ov, tam tudi te bivši igralci, ok, razen pač Toma Bredija, ki je zdaj podpisal in tak, tako pogodbo, da brez veze, ne. Tudi za v bistvu igralce, ne, traja 4 do 5 let, preden jih dajo veter, ne. Uh-huh. Da jih res v bistvu nauči tako. Da jih pač sprobajo, ne vem, 1-2 sezone, pač delajo tesno in pol vsak mu dajo mal in na konc pač en splavane. Ja. Tle pa se mi zdi, da je pa sam tako, ej, a veš, mi a veš, to tam delamo, ne, mislim, to vsi delajo, mi to rabimo, dej, a veš, Poznaš koga? Ja, to ne, ja, dejmo unga, a ne, pa veš, pač cel program stane 400 evrov. Ne, dimo mi eno tablico po cem, pa uno, te pač osnovno, pol vse šteke in pol temu, čeprav zdaj, ki je bil hokej, ne, ki je bilo to svetovno prvenstvo v hokeju, tle je pač pokazal RTV. No, čaki, ne vem, ampak še lansko let, A kanal, kdo je predvajal Ligo prvakov, ni imel studijskega programa ja, med polsetom. Ja, to je pa pred tekmo, razumeš? Po liniji najmanjši. Glede na to, kakšen je, je bilo to mogoče celo blessing in disguise. Ne, zalej, plačaš nore pravice. Zakleneš fucking HTV zato, da ne moreš tega gledati, ti kot gledalc, ne, ker oni nimajo pravic, ne, ampak ne daj ti nič, daj ti tekmo enega komentatorja in reklame vmes. Ne daj ti nič. In njim je point, da prodajo eno glasni blok in to bi ja, to. Ja, ampak ne vem, a razumeš, zdaj se bomo pa mi naročili, folk se že naročuje na NBA pas ali pa se boš naročil na Ligo prvako, pa, pa jo boš gledal po streamu in čau, boš pa, ne vem kako, NBA pas je ne vem koliko, 40 evrov, ne vem koliko, 130, sezono, ne, whatever, gledaš vse za naprej, za nazaj, vi. Dokumentarce imaš. Streamaš direkt na televizijo, mislim, še, to je prihodnost, verjetno, to je prihodnost. Še v bistvu najboljš mi je to, recimo so zdaj prenosi na eni od športnih televizij, ki jih večina vidi, ne. NBA gladko med tekmami, tako skozi šopate reklame za pač NBA pes. Ja. Tako ja, ti gledaš, ja. Ti glej pri tem svojem lokalnem, ampak... Ti Balkanci ste posem ja. Kupili pravice, ampak evo vam, ne. Ja. A veš, tako da, pa sam mogoče, ki si prej omenil to serijo, ne. Zdaj letos bo na ta ista v bistvu pač produkcija, ki snema to serijo za Formula 1, pa tudi na Turu snemala serijo. Aha, okay. Bojo pa vse ekipe razen pač Emiratov. Oni so... Tako da žal ne bo Pogačarja noter. Movi starje so... Ja, to so je... Bila, ne? To je nekaj, kar je za pač pogledati. No, ja. To pač kako si tam... Ja. Bom, pač bom rekel v avtu, kako si športni direktor, ja, ja, pač jebe to vse po spisku. Ja, ja. Med dirko, ki pač poteka, ne. Tako kot Rudonja pa Skinder. Ja. A si... Ne, drugač, kaj si rekel, ta pustinja v bistvu slovenskega športnega novinarstva, ki je vmes, koliko je to zdaj že, 15 let nazaj, ko je delo v bistvu nekako šlo na tist koš, ko so naredili res all-star ekipo in na koncu je bila to kolateralna škoda za mešetarjenje z drugimi mediji. Ne. Uh-huh. Da ekipo so pustili premjeri in oni pač, ko bubre golojo, delajo, kar delajo. Ja. Pa s tem, da je tako, ne. Pa, so... pa v bistvu ta ekipa sportske novosti, ne vem točno, kako je bil ta ekipa SN, ne, ja. Veš, pa še pač sportskih novosti več tle to, nisi ja. Dobil, ne, pač z headline in z vsem, ne, tako, veš, kot oni mali delničari, ki so pol na konci izrinjeni ven neki, ja. Ne, veš, in zdaj ostaneš, pač le, to imamo. Res, resni, mislim, na običajnih časopisih pa, kada mi je počastil narediti kaj več, kot tisto eno stran športa in šaha. Ja. Medtem, ki primerja z eno Anglijo, ki ima, ne vem, kjerkoli sajten primeš, ima posebi svežen sam športa, ne. Ja.
Ja. Veš, po liniji najmanjšega odpora, ja. Po, tako, po pač Juso. Ne, ja, veš, mamo, pa tudi časopisi zdaj, zato ker teh informacij, kdo je zmagal, kdo je bilo, to že vemo. Ne. Ja. A veš, mene hecen recimo Istok Franko, verjetno poznat, ja. Ga poznate, ker je se pojavlja v športnem SOS-u po podcastu kot on je res analitik teh Dallasa in tako in ne vem, zakaj mu en slovenski Zeitung ne ponud. Ne? On piše za Zeitung v Dallasu analizira tekme Dallasa in to. Veš, mi pa pač ok, te bolj ali manj slabo napisane hvalospeve Dončiču in tako, ampak ej, daj mi nek fresh look, daj mi nekaj več. Ne, pak se jaz... Ne. Jaz bi zdaj videl Zeitung, ki tak ti zveš, recimo, ne vem, zdaj je neka tekma, ob petih popovdne, ti do devetih zvečer vse veš. Ja. Ampak Zeitung ti da opcijo za neke pač poglobljene zgodbe. Ja, ne, seveda, za neke zgodbe, za neko ozadje, karkoli. Ne. Sem, ki bi čim tega ni, Zeitung v digitalizaciji še ni dala tako skos, da bi pač ljudi pritegnila, da bi plačal pač. Zdaj sem gledal ene par svetovnih prvenstv nazaj in imel Guardian. Guardian je v bistvu imel, da je nekdo spremljal tekme, Duhovičev je pač, kva se je zdaj to zgodil, punk. In si imel, ampak je tako zabavno napisano, razumeš, kaj pač nek dude ga v izi četa zraven in tako, pak. A veš, jaz sem gledal sem tekmo in zraven sem bral pač na second screenu te joke, da vtipe, ne, vse te zadeve. Tako da, mediji morajo biti morjo, ne, pač zdaj spet mi malo pametujemo k vam, ampak ja, malo treba biti bolj koražen, malo treba, ene res to, da se, kamor, nič se ne da, ne, nič se ne more, nič se ne splača, ja, nič se, kdo bo to plačal, kdo bo to bral, kdo bo... Ne vem, navdušen, če boš ponudil, noben ne bo vedel, ne? Ne vem, mislim, to je, razumeš, športnega bara pač ni bilo, ne, noben se ni prej spomnil, kakor Feder pa Severne, plačati, ne vem, naročnine na ta hude športne programe, obesati, ne vem, 10 televizorjev po kafiču, napisati na šajbo, kva boš kazal ta večer in je folk pač hodil pol, kaj je gledati, ne. A veš, pač, če se tega ne bi spomnil, ne vem kaj, ali tega še zmer ne bi bilo, ne. Treba se je pač spomniti, probati narediti. Probati. Hujka zajebat ne moreš. Ja. Naroč drese, se mogoče jih naš smel prodajati, ampak jih bo že pod roko nekako prodal. One tri kontejnerje verjetno ne bo problema. Bo šel pa na dark web. Sam šop in sam tam sprejeli une klike. Se bo že Adidas pač na štancu. Kaj smo še prej tragični zgodbi nekaj. Za časa, ko je bil še Miro Gavez, direktor Olimpije. Ne. Pa je bil najko premljevalec in takrat so delali one res lepe progaste drese z SCT logotom, ki so še zdaj najlepši. Ja. No in oni so naročili, oziroma Nike mi je dostavil prek tega Trail Worlda, ki je pri nas bil njihov mešetar ali kakorkoli že, ja. Milijon teh dresov. En kolega je klical v klub, tako jaz bi dres kupil, zakaj bi pa to imel? Medtem, ko jaz 10 let kasneje ugotovim prek enega nekdaj zaposlenega v tem Trade Worldu, ja, se tu pa v carinskem skladišču gor na Jesenicah je še cel kontejner robene. In je tist dobesedno segnil, cela kolekcija, Excel imam doma, količina dresov, hlačk, vsega živega boga, material, proper. Ki je pač proper. In je šlo na uničenje. Ne? Ja, to je Olimpija v enem stavku. In je načel, res tist. Fuck, Miro Gavez masterclass, temu pravimo. Zdaj pa plačal enemu 5 euro tolarov ja. Takrat veš, za so bile, odbakalo sam, pečen dres. Zdaj tako komunikacijsko, ne, pač marketinško. Jaz sem opazil takrat, kaj je Franci zavrl se nekaj v izvršnem odboru ali kaj je ja. Pojavilo, ne, pa je pol pristop imel pač še ne, ja, veš, neke plakate, ki so bile malo pač tako duhovičenske, ne, ampak se je nekaj poskušal, ampak je bilo tako malo, ne vem, če je to prav, da, ampak ne vem, ali so sploh hoteli hardcore fene naslavljati, ali so hotel ene nove ljudi pripeljati na te tekme, ali kaj so pač s tistim hotel, ne? Ampak... Se mi zdi, da je predvsem izgledal tako, kot je bil v bistvu, ne? Da je, tako kot vsak klasičen pro bono projekt, ki ga dela agencija, ne? Da pač... A tebe to malo zanima? Ok, de pol, pošlih, to boš malo. Ja, nared nekaj za... Mislim, jaz recimo zdaj... Se bo dober. Ja. Se smo sponzor. Ma, se je za one je vredo. Ja, dobro je za koga je. Ja. Ja. Zdaj ne vem, če sam mogoče, ki si jih vse hvala, recimo Hajduk, ne? Ja. Pač kako uspe Hajduk na smokije, na pivo, vse
vse znajo nekako, pač bom rekel, zbrendirati. Ne. Pri nas pa ne vem, kaj je pač... Oni so si naredili bele piksne, ne? Ja, a veš, tukaj v Sloveniji pa s komorkoli se pogovarjaš, ja, ne veš, pizda, to je strošek, to ne moramo, to ful potegne za sabo. Ja, cela Evropa dela, očitno se da, pizda, ne? Nekada noben ne ve, da boš najprej investirati, iti zavestno v minus, da boš lahko pol nekaj zgradil. On, ja, ampak to je investicija. Takoj. To je investicija, ne? In to traja. Mislim, a veš, se Hajduk je tudi... Ne, ups and downs, pa oni zdaj koliko časa niso bili že prvaki. Ne, je bila že reka kasneje. 2-5, ne so bili zadnji. Mislim, tako. Ampak je, to je pač, mislim, na dolgi rok, ne, veš, tudi se, ta imidž vseeno staja nekje, ne, veš, to hard, se ti pravim, tu King Kong ni smrti, veš, se tudi Olimpija je bila dead, pa je pač prišla back from the dead, ne, pa se vseeno pač nekaj dogaja, pa ni ostala, je imela skozi fene, ne? A veš, Gigi Buffon je tudi v ni drugi ligi, Juventusovi še zmer pol brano, pa tako. Pa ni, ne, ti imaš, ta kapital čustven, fenov, navijačev, se ne zgubi tako hiter. Ne? Mene sam res tako, to, kar si tudi ti ugotovil, to kratkoročno razmišljanje, pa predvsem, meni se to zdi podcenjujoče, no? Podcenjujoče do fenov, da ne bodo zagrabili, da nič, da se nič ne splača, da nič ni, A veš, meni to recimo ni jasno v košarki, ne, a veš, recimo, ker tukaj recimo Atlantic Grupa, ne, pa vidiš, kaj delajo iz svojih brendov, ne, ja. Pa imaš ti zdaj tukaj, ne vem, Murić, recimo Murić pa Blažić, ne, s te igralce igrala Euroligo, olimpijske, evropske prvake, vse pa ni ga v eni reklami, ni sploh ni pač povezan z... Ja. Ja. Pa zakaj ne, ne? A veš, ja, ne, a pa daj ga, ne vem, na smoki, ali pa ne vem, kje je bil dimc, ne? Pa daj ga na uno, pač proteinsko čokolado, karkoli, a veš, tako, karkoli, no. Ali niso pričakvali, da se jim bo zgodil že letos ta sezona in tako, ampak ti moraš biti redi, mislim, zato, ker tukaj vložek je velik. Yes. Vložek že v celo operacijo je velik in kakor razumem, in kakor zgleda je pač dolgoročen, ne? Ni to uzminovce in bježi, ne? Se mi zdi, da oni še zmer zdaj investirajo, mislim, da še ne dobivajo nazaj vsega tega, kar so vlagali noter, ne. Ja, evo, ne vem zakaj. No, ampak, ko smo pri basketaših v reklamah, ti si pa delal z Dončićem za tole Salamo reklamo, ja. Ne? To zdi ja. Smooth segway. Ja, ja ker smo že... Vse, ajde, pač to smo rata. Murić pač novo, ne? Bolj aktivno prvuni prvi. Te prvi, ko smo imali te neke step back momente, pa uno tiskovko, pa kao tako, ne? Ne, a veš, mislim, to zdaj brez veze zdaj reči, ne vem, če si pač v tej zgodbi veš, kaj bi lahko bilo drugač. Predvsem bi lahko bila zadeva drugač, če bi nekdo Luka Dončiću povedal, da je lahko, mislim, 2 ure, ne, je pač bilo določen, da ima on 2 ure časa. On je v resnici imel več časa, ampak tega noben ni seveda povedal. Zdaj pa v 2 urah od človeka, ki ni igralec, ki, ne, ne, pač nekaj potegneš, nekaj pač dobiš, ampak veš, da bi lahko bilo v resnici, ne vem, lahko bi naredil boljši scenarij, lahko bi naredil veliko bolj zanimivo zadevo in tako. Tudi ta mažemo, zmažemo, je bila, je imen fajn forica, a ne, na besedno igro, ne, ko mažemo, zmažemo do konca in tako pač naredimo, ok, in to. Ampak tudi to se je naredil zelo na hitar. So še drugi športniki. Ja, tam so bili še ostali, glih zato, da je malo več vsega skup zgledal, zato, ker Luka Dončić je pet bil za 2 ure, a ne? Ne, te radično je še to, ne, da tamavamo, pa je itak velik šef in vse, tudi brand mu nekaj pomeni dejansko, dejansko je navezan na njega. Mislim, jaz mislim, da je to, kar je pri tem dobrega, je to, da je pač nek brand, ki je pač Poli iz Perutnine Ptuj imel neko ambicijo, da je vsaj probo vprašal a to, ne, ker drugač pa moj, aha, on je podpisal za NBA, to, tle so ta mindset, takoj so žlajfe, o, to je ful denarja, o, to je Amerika, o, to je komplikacija, tle zadi Nike, Dallas, a bo on lahko to rekel, bo on lahko tle, da, ne, a veš, takoj se vidi 100 uver, ne, pač oni so vprašali, dal se je, ne vem, pojma nimam, za kakšen denar je šlo, ne, ampak, to, za njih je bilo to tudi takrat pomemben, ker je Poli brand, ki dela v regiji. Ne? Luka je pa tako velik tle po celi jugi, po moje. Ne? Vsaj med feni. Ne? In to tako, da... a veš, ta... Mislim, zmer je pa tudi tako...
to hitenje ne se tudi vidi pri olimpijskih spotih. Pa tako, ne, veš, pač te ljudi dajo tam, ne, postavijo pred kamero, daj nekaj reč, daj nekaj nared, daj nekaj... In je potem vse malo nasilo in malo tako. Pač niso igravci, niso, mislim, eni so že, še dobro, Ibra razumeš, pač njemu, on je pač karizmatičen lik, po moje, ga daš pred kamero, pa mu rečeš, nared to, nared to, nared to, in on pač naredi tako in tako. Je bilo hudo. Ampak jaz mislim, da je zagotov tudi med temi športniki, se niso vsi športniki introvertirani liki, ki znajo sam reči, dal bom vse od sebe, kakšen bo rezultat, bomo pa videli. Spustil sem srce na igrišču. Kakšen mesec nazaj je bil na Fejmičih tem podcastu, je bil cene preosne. Tak fantastičen sprošen pogovor, vsem živam, gotoviš, da dečko je tudi brihten, da neke tehnološke zadeje vidi. Tako predstavljati ljudi, imamo te neke like, Tonči Žlogar, on je pravnik. Pravnik ali sociolog. Ali, pravnik. Že prej, Željko Mavrović, hrvaški bokser, ne, mislim, z njim bi se dal pogovarjati, vegan v super težki bokserski kategoriji in doktor sociologije, ali ne vem, česa je. Ne, tako. Veš, niso športniki, samo športniki. Meni, kar me je zanimivo, ja, mislim, ali tudi te tam mladi, te liki, Cene Prevc, Janja Garnbret, Luka Dončić, ta je ping-pong, Darko Jorgič, razumeš, on tudi tam dela v ping-pongu neke zadeve, ki so kar crazy, ne, on je, mislim, da je že v top 10, ali če ni ja, že ja, mislim, da je ne, da je na šesti. Svetu nekaj to. Oni so vsi zanimivi, zgodbe bi bila, kva se je dogajalo takrat s semenčicami in skratka spolnimi celicami v Sloveniji, oni so vsi v roku 10 mesecev rojeni, pa pogačar, ne, vsi so 22-23, ne, vsi top športniki. Ja, kaj, Euro 2000 je bil, ne? Ja, ne vem, kaj je bilo pač za vse takrat. Euro 2000 in zaradi fuzbala. Teorija Boštjana Videmška, ja, da smo mi takrat ratal narod. Ja, pa smo cel krok smo naredili, ne? Definitivno. Aj, Rogle je pač poseben, kot iz Zagorci tam. Ja, sej tudi, ja. Amor se iz unih krajev, kaj je tam mora. Njega so norveški barabini. Slabo ocenjeval, pa je pol rajšo. Tam, ko ni ocen za slog. A ste ga pa španca ukradla. Ja. Dere pasko. Je Ivo Milo. Super je, v Radiu Gaga je res fajn, kadar se še Ivo Milo pojavil. Drugač pa, če vas zanima, kaj počne, ker jaz sem še zmerno ručnik Savinskih novic. Ivo Milovanovič živi, mislim, da v Mozirju, kot upokojenec. In organizira vsako leto tekmovanje za športnika Zgornje Savinjske doline. Pobato. Tako. Vsi pismo, tale Zgornje Savinjske doline tudi Olimpiji dala v zadnjih letih, kar precej ne. Imamo enega, ki ima celo nadimek, Janko Mozirje. Janko Mozirje. Gre sicer za Nika Omladiča in gate na bliku gor do Niplov, pa postopeno okol po trening centru je bilo režanja za izvoz. Njega še nismo dobili, ampak upam, da ga enkrat končno najdemo. Zdaj se mu je Hansa odpovedala očitno. A se on Hanzi. A se on Hanzi, tako da mogoče ga prije, ki je več domov, pa imel več sajta. No. Pa Toni Delameja je tudi z onih koncov. Pa da ne pozabimo Tonijeve mame, ne? Ja, njegova mama je bolj zelena kao on, ne? Kar je že kar težko. Ampak, aj pa Bobija Jovića, Bobi, lahko tudi štejemo. Ja. Jovan Boban. To so vse ljudje, ki so več, ki sem pač to brceni. Mi smo odkrili tudi enega Žabere, ne vem, Dejan Džermanović, nikoli se ne bi mislil. Dečko razgledan. Šok bi, mislim, dejansko mu moramo zrihtati enega ghostwriterja, da boste knjigo napisali, ker je dal skozi, ne vem, 18 ali 19 klubov po praktično 3/4 sveta je videl zaradi fuzbala, vse možne tragedije, propadi klubov, razne lige. Tadeja Goloba, evo, on je bil športni novinar tudi, kar zanimivo. Pa v bistvu skozi vse te zgodbe pa spoznaš, da ta v bistvu superliga je, to je pač nek korpo svet, ne ostalo je pa boj za v bistvu preživetje. Tako, da v bistvu realen, pač nogometne, je sam boj za pač preživetje, mučk na, op in za igriščem, ne. Mm-hmm. Veš, tako da to je mogoče ta drive, ki nas mogoče zmeri bolj v bistvu tega korpo fuzbala, pa strana vleče, ker koga boli kurac za pač te robote, ne. Mm-hmm. Ka veš, da ka bo dubil uno eno žogo, je bo not pospravil in to ni to, ne vem, Olimpija ali pa kjeri drugi napadavci, ka mu je daš na golovo črto,
Pa če bi imel 5 šans, bi jaz stavil, da je vsaj 3-krat ne bo gospod. A veš včeraj? To je boj za preživetje. Ja. A veš včeraj en gol, ne, ki ga je pretajen dal. Danes je oblitnica eno leto, odkar je golman Liverpoola tak fucking gol zabil. Pa je golman, ne, kaj imaš pa napadalce, ki je za to plačan. Ampak je bi ga, to je naša slovenska liga, pač to je ja, ne, veš, neki, to so, neka zgodba zadnje. Nekdo imel več podaj golman od nas proti. Ja. Pač to so te nek, bo neko highs and lows, ne vem, highs, ki ga je Vombergar dal takrat v Mariboru, ne. Oh. To je bila neka erupcija. Ja, je, če boste veš, se z Gizetom pogovarjali, ne, njegova teza je, da je tlele cela ta slovenska nogometna šola gre v napačno smer, zato ker ubija individualizem in šmekrstvo, ne, na račun sistemov in podaj in vsega tega. To je, in da to je problem celotnega fuzbala. Takoj, ko nekdo potegne, kamal stop ven, ko začne fintati, kaj se pa ti duvaš, ne, kaj se pa ti misliš, da si in tako. Se jaz mogoče ne bi rekel, da je to sam fuzbal, jaz bi mogoče družba, celo... Družba, se je verjetno, ja. Je to pač odraz tega, kar pač smo, ne. Ne? Da gremo kontra smer od tega renesančnega človeka. Se, konc konca je bila to tudi zdaj težava, ne, spet je nekdo izstopil, ne. Ok, lahko se pogovarjam tem, ali ne, ali pa je, ne, Dino recimo, Zilkič, ne. On je tudi en tak. Zdaj pač, je kar Dino, ali kaj? Ja, Almedin Dino, ne, se, okay. Ja. Na Instagramu imam tak handle za to. Ne, in je pač, ja, on je recimo izstopil, on je tak nek šmekar, ne, en tak. Da mora z takimi delati, ne. Ja, isto le, mi smo heroja, ki nam je dal najboljša fuzbalska leta, Roka Kronavetra. Ja. Vzklikali so mu, da je žabar. Primadona, ne. Mogoče bi bil boljši pristop, tako, kot je imel Hajduk z Nikom Krančarjem, ne, ponosni smo, ker si Purgar, ne. Ja. Ili ponosni smo, ker si Štajerci bil, ne, še toliko bolj bolje. Ja. Ja. Res je dal najlepša leta, ampak težek karakter, s takim mora znati delati, če hočeš, da ti da nekaj več. Ne. Ja. Se koči fazi Ibra. No, tudi prosinečki v Olimpiji, ja, ne. Pač od, ne, po, mislim odigrati, po koliko je igral, 20 minut, 25 minut, ne. Za dost. Za dost, ne. Veš, in pol dol in fumico pržgat, ne. Mislim. Tista kaki liki, tako. A veš, to so, pač, oni torkovi večerni filmi, zgodbe, ki jih piše življenje, sem, da je bolj zanimiv. Ampak to je vsakmu igralcu, ki zdaj kritiziramo Hrvate in ostale, ne? Ampak vsakmu igralcu, ki prije z tega Balkana, z bivše juge, če je dober igralc, se mi da se mu pozna, da ima nek drug odnos do fuzbala, nek drug pristop do igre. Ja, nek... mislim, vse jugi so skozi govorili, da so to pač, ne vem, Brazilci, ne, balkanski in tako, ne. Mm-hmm. Da so, mislim, to je bilo zmer, jaz se spomnim, vsako svetovno prvenstvo, evropsko prvenstvo, to je bilo zmer hype, to je bilo, mislim, res, ta Italija 90, ne, oni so imeli Argentino so imeli dobljeno na penalih za polfinale, se mi zdi, ne. Ampak pol so po jugoslovansko streljali penale. Tam, če pogledaš na YouTube snimka, ne vem, Brnovič, to je, mislim, to je bilo podaja po tleh. Ne. Tam mislim, da ga je Maradona falil penale. Ja, bram mu je Jukovič. Ne, in zmer je bilo, zmer se je to jugo čakal, ne, pač ta, recimo, tudi ta Francija 84, ne. Samo pač košarki je pa šlo, ne, če tako pogledaš, ne. Tam smo pa... Harale. Pač tam sem mogoče znal bolj legot. En kvot je bil mladen delič, jaz znam to tekmo skoraj na pamet. Ne. Tekma Jugoslavija-Bugarska se je igrala zadnje kolo kvalifikacij za Euro 84, se pravi decembra 83, 22. Na dan JNA na Poljudu se je igrala tekma Jugoslavija-Bugarska. In zdaj, trije so bili takrat v skupini, Jugoslavija, Bulgarija, Wales. In na koncu je bilo tako, takrat je bila zmaga dve pike, ne tri. Na koncu je bilo tako, če zmaga Juga, gre na prvenstvo Juga. Če zmaga Bulgarija, gre naprej Bulgarija. Če je neodločeno, gre naprej Wales. Mm. Ej, in skratka, hype je bil seveda, da bo Jugoslavija na polju do to Bulgarijo razmontirala. Ne? In pa seveda tekma ne gre to čist tako. Ne? In kvot en od mlade nadeliče, kao lepo sem ja govorijo, oprez, ali naši reprezentativci, mi ćemo to 2-0, čak 3-0 so neki od njih pričali, a vidite sad, in pa seveda, da proti tej Bulgariji, ki ni nič posebenega, na polju do, ne,
Ne, se pač, pa seveda gol, spet ta mega zgodba, gol, ki je že mladen delič je obupal, ne, ima više vremena, ne, ima više, da ide tamo, ne, da pf, pf in pol pač pade ta gol. Ampak on je prej med tekmo, razumeš, on je prav disal določene igralce tako na hard, ne, razumeš, tip, ki je igral v Anderlehtu. Twitter ne? Pred Twitterjem. Ja, mislim, tip, ki je igral v Anderlehtu, ne vem, kdo je bil, Blaž Sliškovič, ali ne vem, kdo je bil, pač eden od poljudskih, ne, in on je valjda, da je zaboravil v Anderlehtu, kako puše bura. In ni je ukalkuliral in je to, razumeš, napačno podal. Sam tega, da sem, ja, pač si danes predstavljaš. Pa ne sam Safete, razumeš. Kakav je to način dodavanja jako in nikome? Zato, veš, to so... Pa Katanc mislim, da je igral na tej tekmi, če se ne motam. Ja, naš Benjamin, Srečko Katanec, najmlađi reprezentativac. To, ta šmek je stopal že hrvaškim komentatorjem. Ja. Kasneje, ne, od lopta može igrač, ne može. Jaz ne vem, je to zato, ker so oni vseeno imeli boljšo reprezentanco, ne, bili so skozi tam zraven, ne, tudi sponzorski denar je hodil. Ampak tle mi je tudi zanimiv, recimo Ožesko je pol, Ožesko, ki je sponzor reprezentance in vseh teh prvenstv je šlo polo neke take zelo nacionalistične kampanje, ne, ta neka, neka una molitva je bil in njihov, ne, Ne, Karlovačko je bil, mi je bilo zanimiv, enkrat je imel Karlovačko, imel pa sam ta kratek spotek, ko se je sam flaša pera pojavila Karlovačkega in je bilo, so samo obrnali ta slogan, ne, in je pisal, ova utakmica vam je omogočila, da uživate v Karlovačkom. ne, kratka, ker je tekma, ga napijemo. Ne, in je, so se malo te betli med brandi tudi dogajali in tako. Pa, no, ampak seveda se je pa marsikaj tudi čudenga dogajali. Pa se jih bih rekel, si umeni komentar, zdaj spomeni tekmo 90-ih Dinamo Hajduk in so bile tam neke štale na najprej na tribuni, mislim najprej, mislim, da je bila, pa, da je bila Trcida, pol valda so še purgeri mogli pokazati, ne, da oni to znaje, ta komentator tako, Pa šta da kažem loše o ovim navijačima? Pa kakav glup fudbal, pa ja bi sve rušio na tom stadionu. Tako kao, pa sve sam mogu gledat. Pa šta ako tekmo? Pa sve ih pač ne moramo... Ne delimo se da je to zdaj nekaj ful dobroga, če je pač res slabo. Ne? Kada je pri njih je ostala, pač nekako ta povezava, pač okej. Okay. Besedni zaklad, pač domišljija. Ja, vse. Mislim, vem, recimo, fuzbol, tako Igor Bergant, mislim, da on komentiral to tekmo Slovenija Jugoslavija, ta z znamenitih potres pa. Ja. Legendarno pre 3-0, ja, onda. Ja. To pa vsi poznajo, tudi nekaj ne spremljajo fuzbola, športa, nič. Včasih, da se imaš se cel roman od Skubica, ne, je Fužinski blues, ne, ja. Je, se dogaja na dan te tekme. Ja. Mm. Ta povezava, to včasih je bilo še toliko več tega kulture pa športa, fuzbala nasploh, ne. Da je, ne vem, en Zlatko Šugman. Leo Kreft kot profok filozofije in tako. Zelo, ne, pač mislim tako, pač to so filozofski umi, ne, on je sportske skozi kupval, ne, si ga skozi videl tam sedeti v kafani, pa športske prebirati. Pa na štadionu za Bežigradom, da se je igrala tekma gledaliških igralcev proti novinarjem, ne. Ja. Take fore pismo, pol kada smo odrezali, kada ne, ja. Zdaj šport bomo dali, to je nekje na dnu kloake. Ampak vse so še malo te medijske lige, ja, niso. Ja, v tem malem fuzbolu pa to. Je to še kaj? Ni več. Pa neki je. Pa, ne vem. To je bilo čas kar živo. No? Pa zdaj se je bašal brvag v biatlon, pa je po moje šel vas ta, ta entuzijazem. Zdaj dubo dobro okrepito. Ne? Tako da, ja. Da si bo vse učilo spočil. pa tudi kreativni foh. Ne? Ja. Se, agencije pa klubi, ok, se ne more sodelovati. Agencija težko, da kaj naredi, še nima tudi sogovornika, ki bi znal povedati, ubesediti, kaj oni sploh želijo imeti. Mislim, mogo bi jih seveda voditi. Zdaj vprašanje, koliko teh, ne vem, ali je tudi malo čudne, kako jaz razumem ta cela organizacijska struktura, ne, pa line of command, pa kaj je društvo, pa kdo da denar, pa kdo se odloča, pa kdo prevzema responsibility, pa tako. Ne. Noben, to je klasično odgovor. Pa, ja. Zdaj ima unta drug. Mislim, tako ne veš, kdo bi zdaj bil sogovornik. Ne? Tud, ja. Ti
tudi, ne vem, na teh zvezah in tako so pač bili neki ljudje, ki so PR-ovci, ki znajo, ne vem, pač delati, ne vem, z novinarji in tako, mogoče, veš, mislim, kaj pa vem, ne. Pa jaz mislim, da ni tako, da se ne bi smel zgovarjati, da je denar problem ali pa da se kaj ne bi dal naresno. Pač. Mislim, da treba je biti pa pripravljen zato, ker, a veš, to komuniciranje ali pa komentiranje ali pa to je pa stvar, na katero se vsi spoznajo in vsi smo pripravljeni kamne metati in vsi smo, ne, a veš, vsi še Anton Borković je mislil, da bi znal dobro komentirati, a ne, ampak ni to, vse ni to toliko lahko, ne, ne more to vsak, da te sam zanima pa, da o tem veliko veš, ni dost, ja. Ni dost, no. Moš biti vsaj pripravljen tudi se učiti in tako. Ne vem, kako to gres, ali gres skozi, čist tehnično. Veš, te ljudje bi morali, ne vem, velik brat, ti rabeš besedni zaklad, ti rabeš besede, ti rabeš, ne. Ja, no, širino rabeš. Ja, boring, ja. Nam je, no? Boring nam je to skozi ene in iste mantre poslušati. Mm-hmm. Seveda, da morajo imeti, recimo, meni pač super, sej obres si je naredil nek svoj stal, ti všeč, ti ni, ampak te njegove spoštovani, te neke one-linere, ki jih daje in tako nekaj, to je pač, ej, to je pač njegov džir, ok? Mislim, ali ti je zdaj dobro, ali ti ni, ali zdaj ti v tem najdeš, da on navija za tega, ali haj pa on ga, meni to brez predmetno, dokler zna nares zanimivo dogajanje, dokler to spremlja in tako. Bi si pa želel je več opuštenosti tudi, ne? Mislim, pa kva pol, če pač on navija za Barcelona, kva te zdaj boli, ne vem, ali navija za Messi, ali kaj, pač sej, ne vem, pač jaz mislim, da lahko, meni je ful klubov simpatičnih, sorry, a veš, meni je bil Manchester United simpatičen, ki je unga Fergusona imel parkiran ga tam, ne vem, 40 let, ali koliko cajta, ne? Pa on je še zmer žvakal in še zmer je bil tam in še zmer je nekaj naproduciral, ne. Smo imeli največjega antiheroja v Kantonaju, ne, ja. Pa bil kralj. Ja. United, ja, veš. Ja, ne, a veš pa je bil ta move njegov ovratnik zavihat, pa to, ne. Ono vrhunska. Kar je potem Siniša Mihajlovič kasnej. Moj Sašo Udo je še lepo povedal, da ja. Ne skine Kragelc. Ja. Pa ne, to je bila ena prvih najkovih kampanij, ne. Je bilo leto 66 je bilo ja. Izredno pomembno za angleški futbol. Eric Cantona was born, ne. Ja, evo. To, very important. Roma mi je fajn, ne. Napoli mi je fajn, zato ker je Napoli, pa tam so res pritegnjeni, ne, razumeš, tam imajo res še te kapelce od Maradone, še zdaj. Ja, to je, ne, to je nekaj, kar je treba videti. Ne. To je tisto neotipljivo ja, zadi. Ja. Pa če si imamo, včeri so bili face, ki je v bistvu in sin je igral zadnjo tekmo, pa da bo pokal večji od sebe za pa spomin, tako da... Je pa ja, bi so Napoli neki, kar je zavidatno. Pa neki igravci so, ki so liki, pač razumeš, Ibro te moraš metrati. Ja, Ibro je nujno, ja. To je človek, ki je res out of the box, ki res dela, ne vem, nore mm-hmm. zadeve in to, ki je po moje naporen, kot pes, kot karakter in to, ampak je zanimivo, razumeš. Ja, zanj, če je bil nek video, ki je delal skupaj z v bistvu Ferrarijem, ki je nek promotor Ferrarija, in tako on iz prve, tako, tam se pogovarja z pač Klerkom pa Sajncom in on dva, ja, kako si imamo tako, guys, when you buy me, you buy a Ferrari, pa tako, pa gledata, gledate, pa tako, kot pač tako samo omevno, pač kvam jaz, pač kvam jaz le delam. To je to, ja. Mene je bil Pipo in Zagi, pač razumeš, zritja, ne vem, s čimer kol ga je dal, ampak tam ga je nekako strpal noter, ne, ne. In vedno je bil tako blazno vesel, vzraska kola. Ja, ja. Grega ta skočera najljubši futbaler. Na Pipo in Zagi. Ja. No, no. Ja, ja, se mi zdi, da smo počas krok. S Pipom in Zagijom se na koncu ja. Vedno vse konča. Ne? Ja, in gol. V bistvu hvala, ki si zel čas. Res, hvala vam za vabilo. Ja, vabljen, mislim, da še kadarkoli. Ne? Absolutno. Pa mogoče, kje si jedel zdaj, ker smo glih prej omenjali, da te po moja velika večina v bistvu ljudi pozna po papici, ne? Ja. na kjerem športnem dogodku si najboljše jedel? Ej, ja, veš, da sem imel takrat, ko sem bil sem nekaj časa na Dremi NZS-ja, ko so imeli oni novoletne žurke v hotelu Union, žrebanje pokala plus novoletna žurka, mislim, parov pokala in novoletna žurka NZS. To je bilo, to je kar proper žurka, tako ob 11. dopoldne so se že tudi vinske flaše napolno odpirale, sponzorski mrzli, Union, tako. Ja.
Tako da, to, ampak to je vprašanje, če temu rečeš športni dogodek. Ne. Drugač sem se pa najbolj sem se zajebal v Pragi, ne. Na ta stari slavi, na ledeni ploskvi so imeli vedel sem, da je pač hrenovka, ne, parek, okay, to, pa sem vedel, da bo to z unim kosom kruha s kimelnom, pa ni bilo to leta 1960, sorry, ne, to je bilo kar lepo po mojega 2012, ali kaj tazga. Pač hrenovka, pa un kimel kruh, pa malo zemfa, to je bilo, poli pa tam so imeli neki, pa je pisal sverak, ne, in sem jaz to mislil, aha, sverak je mogoče sverak, no, in sem jaz mislil, da je to verjetno nekaj šampir, ne, pač ta njihov, ki imajo pač ta neka imena, bažan, čvarak, ne, in jaz tako valjda strokovno, eden sverak, ne, in to, in dobim en tak kuhan, vin, kompot, ne. neki kosi sadja so bili noter, bilo je malo nekega vina, nekega ruma, nekega cukra, vode, neki to. Slabško stari Ljubljani. 3 deci, ali tako, orang, glaš, tega, vroče, nisem mogel niti držati, ne hreno, kaj jaz ne nič, ne. Nisem vedel, kva ne zdaj s tem, razen to, da sem pač tam dal na stran, pa pol pokazati, kaj je en gospod pivo naročil, sem pivo in da sem pol to dobil. Ni pa kakšnega tazga, presebil sem, tako sem bil tle na evro, tudi pri teh Avstrijcih, tudi ni bilo ne vem kaj, no, da bi rekel. Zdaj, na Twitteru se te pojavil, ne, če si videl profil Food is Cran. Okay. Objavljajo hrano, predvsem iz angleških stadionov. Okay. Od, iš, to me je pa Ambrožič mi je malo poročal, ne, kaj je bil, bil tam v Angliji, o tem VIP catering, kdo ima kaj dober, pa kdo kaj ne, pa to ne. Sam klej niti nima sam VIP, veš, to navadne nevače. No, zanima me ta, mene zanima ta obče, obče ljudski. To pa Food is Cran, ti jim pokazal pol in to imaš pač vse. In to so res taka hrana, od azijske fusion do navadnih burgerjev, pa hudih hotdogov in tega. Ta je bila, bil sem, ko sem bil v New Yorku, ne, sem šel na ene mece, na bejzbol, ker tam te bejzbol karte so pocenne, ker to so zmed 3 ali 4 tekme zapored, ne, pa morajo filat. Ne, razen, če greš gledat Yankees, Caps, ne, polje, pa Sox, ne, ali pa Ketazga, ne. Ja. No, ta je bila, so bili Mets versus neki Atlanta Diamonds, ali ne vem, kva so bili. Okay. Ne, niti nisem razumel športa, neč nisem razumel. Braves so. Braves. Iz pač tega SK, v bistvu, od v bistvu Run the Jewels. Kje so pa Diamonds? Pač Hank and the Brave. Od kje so pa Diamonds? Lahko gledam, ne vem. Skratka, meni je fajn, ki je bil pač 6 stadiuma, ne, pa tam so Beatli špilali, pa tam so se neki te hip-hop eventi tudi dogajali v čas. Mi je bil pač ta štadion zanimiv je gledati, se to mi je bliz, pol tudi Flushing Meadows, pa to. No in tam pol, pač tam so pol, za karto daš, mislim, da 6 baksov ali nekaj tazga po cen, pol pa not prinesejo s temi hotdogci, papiri, ki jih kar trajbajo, ki je okol, pa te hotdog se kar hiter šponaš. Ne, hotdog je pa večka karta. Ja, meni je bilo... Enega, poješ pač, ne vem, 4-5. Meni je bilo po moje na Jenkih, no. Pa če sem to sredil, sem bil na, bistvu, Jenki Red Sox. In tam so imeli vse, tam je bila tako, pač, ta ameriška, te burgeri, azijska, pice, vse, pizde, tako. Sganco pa nizo imeli, ne? Ja, v bistvu si... Saj še to je falili. Si v bistvu si, mislim, da krog, tam itak je pač pol krog, ne? Tam je pol krog za pač normalne navijače, ja. VIP je pa itak ločen čist na... Ja. Nekem drugem delu. No in na tem, se pač nas obično rajo, ne, je po mojem se prihajaš še ne 45 minut in tako, imaš sušije, imaš, ne vem, fried chicken, imaš burgerje, mehiško, pač kitajsko, korejsko. Što bi imel jaz v štorcah, ne? Bila je pa še, gledal, ne? Še zgodba Roma Sampdoria, ne, na Olimpiku, enkrat samo pa pridemo not in so takoj tam mobsteri, neki liki, taki šedi liki, no, pač perhani, z nekimi škatlami in on kar neke patrončke, kao, jaz sploh nisem, kaj je to, ne, kaj je neki, ne, on mi kar nekih, pa jaz tako, uno, pa uno, uno, pezde, razumeš, znaš, mi uno, ne, tako, in mi kar tam 5, mi da že 5 in neki, in potem jaz nek denar in nekih 10 evrov mi on zdaj to pobere, jaz unih 5 patronov, sploh nisem vedel, to zdaj lahko, ali ne, ali tako, ampak vsi so neki to imali, so neko, ok, verjetno je navada, oni zdaj to jemljo in to je nek ta kofi liker z alkoholom neki, no, džnk, džnk,
In zdaj sem to dal, ne vem, za pet njih sem dal 10 evrov, pol pa gor na stadionu, ne, je pa en tako štel 4 evre. Ne. Skratka, oni so to že neke liki so to pač na hljubu. V predprodaji sem kupil. Jaz sem kupil v predprodaji model, to je ok. In sem pač one patrone, pa lepo počas podsuzal, ne, sladko, kofetast, alkoholno. Ne vem točno, nisem si zapomnil brenda. Zanimivo so tudi Mojca Širok, ki je bila takrat dopisnica RTV, je pa govorila, ki je bil v finale Lige prvakov, ki so imeli prepoved prodaje alkohola po celem Rimu, ne, na dan tekme. In takrat so, ona je pa pač gledala skozi okno, kako so to, kako je imela mafija to zorganiziran, ne, pač tipi s kombiji, pridejo s kombi, odprejo kombi, se pojavijo navijači, tuf, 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 se kupuje, pije tam, tam in pol sam halo, halo, bam, bam, čk, kombi se zapre, se pele, pridejo kapsi, bing, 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 grejo kapsi naprej, pride kombi nazaj, čk, puh, se spet začne. Skratka, ne vem, kdo je bil, Barcelona, Manchester, mislim, da je bil takrat finale v Rimu, ne, pač kaj oni so se ga vsi lahko dost kakovostno prilimali, ne, tudi v Rimu, ne. Mislim, kje je Evropi, če ne v Italiji, ne. Tako, bomo poskrbeli, ne. Pa pri vseh teh velikih štadionih, ki je v bistvu cela promenada štantov, ne, od ja, porkete ja, do vsega ja, žuga boga. Ja, ja, ja. O, to, ja. To. Ja, pa kako so pri Juventusu takoj najdel dres od Trezegeja, ki ga prej nikjer ni bilo. Ne. Prej so sami nedvedi viseli, pa Del Piero ti. Pa pa pač, ki je Trezege dal edini gol, pa ne nadama, pa tekli sami Trezegeji po uni. Ja, to je lično. Marketing. Cool. Po mojem moramo še kaj posliti za... Ja, dajte. Podcast se snema do zadnjega gostovega žvižga.